Pred nami reprezentančni teden in še kakšen dan več. Ogromno dogajanje na Sportklubu ne bomo mirovali, saj nas čakajo tekme U19, U21, vse naše reprezentance, dve pripravljalni tekmi. Čete Matjaža Keka, že v četrtek ob 19. uri, studijem bomo začeli ob 18.15, nas čaka obračun Malte in Slovenije in potem ponedeljek pod prečkom, torek pa še tekma Slovenija-Portugalska, kot smo danes že lahko prebrali, kot vse kaže tudi s Cristianom Ronaldom na čelu. Ne bo edini, kajti v vaši naši družbi bosta tudi Dejan Obrez, tako kot nocoj, in tekmo za tekmo s Portugalsko tudi Zlatko Zahović. Dejan, dobro večer. Dobro večer, Miha. Tako smo? V redu. Za enkrat ok. Dobro. Imam ekskluzivno informacijo tudi zate. 1. aprila, čez dva tedna. Dobro. Gosta. Samo česa so me. Gosta. Dva že, oba. Dva. Daj, me zanima. Čeprav 1. april. 1. april je, ampak okay. Vseeno naj bi to držalo. Zanima me. Robert Pevnik, trener Aluminija, prejšnji teden proglašen za najboljšega trenerja v minulem koledarskem letu. Ja. In pa tisti, zaradi katerega smo enkrat tule na stolu imeli samo dres, njega pa ni bilo. Majčko, pod prečko. Ja. Veš, o kom govorim. Skoraj bi se potrdil, da gre za nekoga, ki je se navduševal, tako je, s hitrostjo. Ja. Ja. In tisti, ki je dosegel gol, da smo se svoj čas v Romuniji uvrstili na svetovno prvenstvo. Ni ga prav veliko v medijih. Ni ga veliko v medijih in tudi mi smo potrebovali kar nekaj časa. Dogajalo se je marsikaj, da smo ga uspeli prepričati in 1. aprila, to naj ne bi bila šala, tudi velikonočni ponedeljek. Mladen Rudonja ob Robertu Pevniku, gost v našem studiju. Kdo bo naslednji ponedeljek? Naj ostane še skrivno. Res je. Ja, ja, bomo ne bova vsega reprezentančno povedali. Obarvali. Ja. V vsakem primeru danes imamo ogromno materijala, ogromno komentarjev, izjav, teme tedna, tako da predlagam. Glede na to, da bomo dvakrat skočili tudi v naše tabore, trikrat pravzaprav, no, tudi z izjavami iz A reprezentance. In najbolje, selektorja da kar, bosta v živo, ne? Kar selektorja U19 in U21, imamo pa seveda nasnete tudi že izjave iz Brda pri Kranju, kjer so se zbrali A reprezentanti za te dve pripravljalne tekme. V vsakem primeru, dobrodošli v oddaji Pod prečko. Dobrodošli, oziroma dobrodošla, pa tudi, bomo rekli, že naš stari znanec v studiju, Ašbe Juk, vratar Maribora, dobro večer. In pa prvič v naši družbi Luka Vešner Tičič. Zelo zanimiva zgodba v povezavi z Luko, zato bo to prvo vprašanje. Izvedeli smo, da je Luka rojeni Mariborčan, da je 10 let preživel svojih prvih 10 let v Mariboru, potem pa se je preselil v Ljubljano, zdaj pa igra na obali. Kakšen miks bi lahko rekli, Luka, kaj ste, Štajerc, Ljubljančan, Koprčan, Dolenc, karkoli? Ja, dober večer prvo. Ja, zanimiv miks bi jaz rekel. Kakor ste rekli, rojen v Mariboru, potem se je preselil v Ljubljano. Malo igral tudi na Dolenjskem, zdaj pa v Kopru, ne, tako da sem obdelil kar celo Slovenijo, bi lahko rekel, ampak zdaj sem Koprčan. Živim v Kopru in igram za Koper. Niste pa prvih nogometnih korakov naredili v Mariboru ali pač? Sem v klubu Železničar. Aha, torej, vidiš, Luka je začel v Mariboru pri Železničarju. Slučajno sem bil ta vikend v športnem parku. Tabor, moram reči, da ima redko kdo takšne pogoje in škoda morda za Železničar, da se je klub tako potopil, kaj ti pogoje imajo za delo. Najmanj, kar lahko rečem, zelo dobre, dobro jih verjetno pozna tudi Ašbe, tu in tam verjetno greste kdaj mimo. Ne, smo tudi zadnji čas trenirali zaradi pač igrišča, da smo nekako držali hitrost igre, smo si pomagali z umetno travo. Tako da ja, mislim, da mlajše selekcije dela dobro, imajo zelo spodbudne fante, ki dobro trenirajo. In naš analitik je tudi v samo šolo, tako da kar dobro poznam situacijo. Je pa pozitivno seveda, da v okolici Maribora spodbujamo mlajše, da začnejo trenirati in da jih nogomet veseli.
To zdaj sicer ni zgodba, ampak da malce spomnimo mlajše, ne, Železničar, svoj čas tudi prvoligaš, pa potem bom rekel tudi na nek način filijala Maribora, tam so se kalili takšni mojstri, kot so bili Damir Pekić, ne vem, Pitamic, tudi vratar, Murko, Draguša, vem, da je takrat Maribor tudi Žnudrl, Maribor posvojil. Krona Veter je isto. Krona Veter, ja. Krona Veter je v bistvu začel celo na Železničar. Mislim, da, ja. Vi v Mariboru rečete na željo. Tudi. Na željo, to je. Skratka, zanimiva nogometna sredina. Upamo, da bo čim več takšnih nazaj oživelo in da bomo še imeli kakšne nogometne centre. Upamo pa tudi, Ažbe, da se boste vi kmalu vrnili na igrišče. Pričakovali smo vas že proti Kopru, ampak poškodba ni tako nedolžna in enostavna, bomo rekli, kot se je zdelo. Ne, ne gre samo za raztrganino. Kakšno je stanje? Ne, mogoče je zgledalo na, med samo tekmo, da je samo nek udarec, ampak potem je slika pokazala delno rupturo ligamenta, ampak nič kaj hujšega. Seveda imel sem zatečeno koleno kar nekaj časa, potem se mi rana ni zacelila dovolj hitro, tako da smo raje počakali, se zdaj pa sem že v nekem procesu treninga. Ne še z ekipo, ampak mislim, da bom ta teden začel lepo počasi. Bolečine so še prisotne. Malce, ja, ampak nič kaj hudega. Je pa verjetno lažje, ko ekipa zmaga, tako kot je včeraj po zmagah, je verjetno vse bistveno lažje. Ja, seveda. Mislim, ta zmaga je za nas bila zelo pomembna. Sploh, če gledamo lestvico, tukaj Bravo kar pritiska od zadaj in seveda na nas je, da tudi pritiskamo na ekipe, ki so pred nami. Marsikaj se je spremenilo, veseli pa me, da smo pokazali zelo dobro igro, ki jo kažemo skozi celotni spomladanski del. Tako da ja, zelo sem bil vesel zmage in seveda, da, da vztrajamo pri dobri igri in našem sistemu, ki ga treniramo. Luka, se to ni bila provokacija, ne? Kajti tudi vi ste bili, oziroma vi ste igrali na tej tekmi, vstopili v drugem polčasu, nekako povezali vrste takrat kar na hitro, Koper je izenačil, potem pa manjši padec na koncu, kaj je po vaše včeraj odločilo, dobro, sej, kasneje se bomo še detaljneje vrnili tej tekmi, ampak na hitro morda. Ja, mislim, da smo včeraj v Mariboru pustili čez preč prostora, to je ekipa, ki zna igrati, ki je tudi v vrhu naše lige. Ima dobre kvalitetne igralce, posameznike in mislim, da smo jim včeraj prepustili preveč in to so znali izkoristiti. Luka, kako ste se vi znašli, ko ste bili na, se pravi, na prehodu iz drugoligaške konkurence v prvo ligo, takrat bili tudi del dolenjske ekipe, ki je Kopru v nekem momentu skoraj da že... Lahko. Super se je znašli. Je, kako se to, absolutno, ampak kako doživljajo se skupaj, kako čuti Obalo, Koper, klub, okolje? Ja, normalno nekaj novega, nek pritisk mogoče na začetku, ampak jaz se iskreno sam nisem toliko obremenjeval s tem. Jaz sem rekel, pač da bom pokazal to, kar znam, se trudil na vseh treningih, da vse od sebe in na koncu se je super iztekal, sploh ta prva sezona, ker smo skoraj zmagali ligo, vzeli pokal. Mogoče nam je zmanjkal kanček sreče na koncu in bi bila fantastična prva sezona. Ja, to, to je resnično tako. Oba sta bila v mladi reprezentanci, Luka je debitiral celo v najmočnejši v Ameriki. Kakšni so spomini, predvsem na recimo selekciji U21, U19, Luka pri vaši sveži? Ja, pri meni je fantastični, sploh ta zmaga proti Angliji, mislim, da je nikoli ne bom pozabil. Z U21 sicer se nam ni uspelo vrstiti, ampak ta zmaga proti Angležem mi bo res ostala v spominu, mislim, do konca življenja. Ažbe, vi pa ste se nekaj časa spogledovali seveda tudi z A reprezentanco, zaenkrat tega poziva še ni, bomo rekli zaenkrat. Spogledoval, ne vem, govorice so bile, ampak jaz sem to temo zaključil. Res je, da je bilo neko razočaranje na začetku, ampak sedaj pač strmim k temu, da napredujem, da pokažem selektorju, da sem vreden klica, ampak se ne obremenjujem več, če bo, bo, če ne bo. Tudi ok. Jaz imam neko svojo pot zastavljeno, ki jo želim prehoditi in tudi cilj, ki ga želim doseči, tako da ne bo vplivalo na mene ta nepoklic. Tako da ja.
Kaj pa spomini na te nastope v mlajših selekcijah, mlade reprezentance, recimo v 19? Ne, seveda so lepi. Mislim, vsak poklic v reprezentanco je nekaj pozitivnega, neke nove izkušnje. Potem igraš proti nasprotniku, ki lahko rečem sploh pri mladi reprezentanci, ki že igra v nekih močnih prvih ligah po Evropi. In se tako preizkušiš, če si za to raven ali nisi. Tudi neka odskočna deska, verjetno tudi za naprej za odhod v tujino. Ne, so te tako, ja, saj veliko agentov spremlja te tekme. Nek cilj vsakega mladega nogometaša je, da enkrat nastopi v tujini. Mislim, da je to nek korak, ki ga moraš narediti, če želiš uspeti v nogometu. Ne sprašujeva kar tako. Ne? Seveda ne, kaj ti, kot rečeno, nas te dni čaka ogromno reprezentančnega nogometa, tudi selekcija U19 igra svoje kvalifikacije, igra jih na nek način doma v Sloveniji. Zato gremo zdaj v tabor selekcije U19, kjer bi moral biti na drugi liniji in upam, da nas tudi sliši že selektor Mišo Brečko. Dobar večer. A, nekaj ne... Nekaj ne slišimo. Mi smo dobili povratne linije. Ne? Selektor sliši nas, mi njega za zdaj ne dobro slišimo. Upam, da se bo hitro zadeva uredila, pa morda izkoristiva to, da slišimo izjavo selektorja, ki je popeljal to reprezentanco do tega elitnega kroga, kot rečemo, kvalifikaciji in poglejmo, kakšne so pričakovanja sedanjega trenerja Mure, kar nekaj časa pa selektorja te reprezentance. Tonči, še eno vprašanje v povezavi z generacijo, ki jo vi zelo dobro poznate, generacijo, ki ste jo ne nazadnje pripeljali do sem, do elitnega kroga kvalifikacij za evropsko prvenstvo. Govorim seveda o mladinski reprezentanci, ki jo zdaj v prihodnjih dneh tu v Prekmurju čakajo tri preizkušnje. Morda še vaš pogled na to, vaša napoved, tekmeci so zahtevni, predvsem Španija, seveda tudi Avstrija in Kosovo, beseda dve morda še o tem. Ja, mislim, so si fantje to zaslužili, imajo zdaj tri težke tekme. Res je, da sistem tekmovanja tak, da gre samo prvo uvrščena ekipa na evropsko prvenstvo, ampak igrajo doma, oziroma igramo doma. Bom rekel, videl sem seznam, ki ga je Mišo objavil. Res, da so se pojavile nekatere težave s poškodbami. Jaz srčno upam, da bodo kljub temu uspeli strniti vrste in odigrali tri dobre tekme. Pomeni, zelo pomembna je prva ta Španijo, ki sigurno bo verjetno je prvi favorit, objektivno, ampak bomo vsaka tekma zgodba zase in bomo navijali, da se fanti vrstijo na evropsko prvenstvo. Ja, takole smo nazaj. Naša reprezentanca dejan čakajo tri domače tekme. Ja, v Lendavi bo igrala Slovenija v sredo ob 16. proti Španiji, v soboto prav tako ob 16. proti Avstriji, v torek, prihodnji torek pa že ob 12. To je tisti dan, ko tudi Slovenija gosti Portugalsko. Že ob 12. selekcija v 19. Miša Brečka z reprezentanco Kosova. Dobar večer, selektor, se zdaj slišimo. Skozi dva. Jaz vas slišim, ja. A, krasno. Krasno, vidimo se in slišimo. Mišo, slišali smo tudi že vašega predhodnika. Zdi se, da je pustil kar dobro zapuščino. Kakšno reprezentanco ste prevzeli? Tako da fantje so dobri, imeli bojo tri dobre tekme, tako da občutek je dober. Krasno ozadje vidimo, lepo so v reprezentanci poskrbeli, da je tudi okolje, iz katerega se javljate, dobro. Kaj pa sicer, kakšno je vzdušje med reprezentanti? Vzdušje je zelo dobro, pozitivno. Delovna vnema je v redu, treningi potekajo brez nekih večjih problemov, tako da je vse v redu. Reprezentančni seznam smo videli, ampak zdaj, ko ste se zbrali, so kakšne težave, so vsi zdravi, bo prišlo še do kakšne dopolnitve, karkoli v povezavi s tem? Ja, nažalost je že zelo hitro odpadel Brkić zaradi poškodbe. Golič isto odpade zaradi poškodbe, tako da se nam je pridružil Relja Obrič iz Atalante.
katerega tudi dobro poznamo. Tako da nekaj težav je, ampak to je priložnost za druge fante. Selektor, poznate tudi tekmece, zagotovo ste jih že na nek način skušali preučiti. Kaj ste ujeli v bistvu v teh analizah, ki ste jih opravili? Ja, Španijo vsi poznamo, gre za verjetno v tej selekciji najmočnejšo reprezentanco na svetu. Tako da o njih ni potrebno zgubljati preveč besed. Mi smo pa osredotočeni nas, da odigramo dobro tekmo, potem pa videli, kaj nam to prinese. No, sej, ne da samo dobro poznate tekmece, zagotovo dobro poznate tudi svoje fante. Ne nazadnje ste večino teh v preteklosti še v mlajši selekciji tudi trenirali, ne? Oziroma jih vodili. Tako je. Nekaj fantov, ki je zdaj z nami, oni so mlajši, se pravi leto starejši, imajo dovoljenje še igrati, se pravi letnik 2-5-2-6. Fantje, ki so letnik 2-6, so bili z nami na Evropskem prvenstvu, tako da jih dobro poznamo. Poznam pa tudi ostale fante, gledal sem ogromno tekem in prej in sedaj, tako da s tem ni problemom. Kakšno tekmo pričakujete proti Španiji, na kakšen način se lahko Slovenija kosa Španci? S favoriti v tej skupini? Ja, sigurno bojo po pričakovanjih oni imeli več posest, ampak tudi mi bomo mogli igrati žogo zelo dobro. Ne bo šlo samo za branjenje. Mislim, da bo zelo pomembno, kako igramo, ko bomo imeli žogo. In še enkrat ponavljam, želim, da odigramo zelo dobro, resno tekmo, ne glede na nasprotnika. Zdaj, ta selekcija, dobro, večina fantov je sicer iz prejšnje reprezentance U19 seveda napredovala po večini v U21, ampak neke izkušnje vendarle že obstajajo s tem elitnim krogom kvalifikacij. Belgija recimo nič proti nič lani, pa z Italijo nič proti nič, ki je kasneje napredovala na Euro, potem res da poraz domačinom Nemčijo na koncu, ampak Slovenija je že večkrat dokazala, da se lahko kosa s temi favoriziranimi ekipami. Miha je že malce spraševal po tej tekmi Španijo. Je morda, kar se razporeda tiče, celo dobro, da Slovenija tako igra proti največjemu favoritu, bomo rekli kar odkrito za odhod na Euro? Težko reči. Jaz bi se želel zadnjo tekmo z njimi. Mogoče pa to dobro, tako da bomo videli. Po kvalifikacijah bomo lahko pametnejši. Kar je, mi smo pripravljeni na to tekmo, tako da na to nimamo vpliva in upam, da je to dobro. Mišo, zdaj sem se nehote spomnil glede samega začetka. Ne, vi ste selekcijo U17, zdaj so nekateri fanti znova pri vas in bodo igrali te tri tekme. Na Evropskem prvenstvu ste prvo tekmo vodili proti Srbiji in prav neverjeten začetek sanski, 4-0, na koncu tudi zmaga 4-2, je verjetno ne bi imele nič proti, če bi se takole začel ta elitni krog kvalifikacij, ne? Dobro, z 2-0 bomo tu zadovoljni. krasno. Selektor, okrog sebe ste zbrali kar nekaj, bom rekel, nekdanjih reprezentantov z lepim številom reprezentančnih nastopov. Govorim seveda o A reprezentanci, za svoje pomočnike, sodelavce, kolege. Kako sodelujete, kako jih zaenkrat vodite? Verjamem, da se tudi osebno tako dobro poznate, da do kakšnih zapletov tu praktično ne more priti, da se poznate do potankosti. Ja, vsi želimo opraviti svoj del naloge, vsi smo enako pomembni, mogoče jaz kot selektor nosim malo več odgovornosti, ampak vsi smo tukaj, da opravimo svoj del, to velja tudi za fizioterapevte, ekonome in mogoče nekdo od njih tis kanček mozaika, ki na koncu prinese uspeh. Super. Krasno. Španija? Španija v sredo ob 16. uri v Lendavi. Tako, z neposrednim prenosom na Sport klubu. Hvala lepa. Hvala lepa, selektor. Najlepša hvala, lep večer. Hvala, srečno seveda v sredo in bomo zadevo podrobno spremljali.
Zdaj, težava je samo v tem, da zgolj prvi gre na evropsko prvenstvo iz skupine, ampak tako pač je, treba se spoprijeti z vsemi in Slovenija je že večkrat dokazala, da se lahko praktično na vseh nivojih, vsaj v eni tekmi zaprstavi vsakomor. Ko smo že pri reprezentanci, lahko morda pogledamo še grafično, tudi kaj vse nas čaka, kdaj so te tekme, proti komu bodo vse slovenske reprezentance v naslednjih dneh igrale, ker kot rečeno nas čaka v sredo U19, čaka nas U21, vmes nas čaka Malta, A reprezentanca, skratka dogajanja, okrog tega je res, res zelo, zelo veliko, tudi lahko preberete tudi sami, torej tekme naše reprezentance, kvalifikacije za Euro U19, Španija, Slovenija ob 16. v sredo. Dan kasneje Malta, Slovenija ob 19. Naš studio bo ob 18:15. Naš nekdani tudi selektor Slaviša Stojanović bo naš najin gost z Dejanom. Potem pa Slovenija, Bosna in Hercegovina u 21. ter jasno še enkrat potem. To bo v Murski Soboti. To bo potem ja, v petek, pa spet v soboto, Avstrija, Slovenija. Ja. In tako naprej. Ponedeljek pod prečko, v torek. Spet A reprezentanca s Portugalsko. Dejan, še kakšna beseda ali dve o U21? Tudi selekcija U21 ima nekaj težav s poškodbami, tako da je Perc upoklican na sveže v selekcijo U21, kajti Martin Pečar se je poškodil in moral odpovedati. Upam, da je to za zdaj edina težava, ki jo ima selektor Milenko Ačimović in da bodo Slovenci še enkrat v teh kvalifikacijah premagali Bosno in Hercegovino. Naj spomnimo, v Sarajevu so naši mladi reprezentanti zmagali z 2-1, so v dobri poziciji v skupini skupaj s Francijo, imajo 9 točk po 4 odigranih tekmah, je pa dejstvo, da Avstrija diha za ovratnik in ko gledamo tale... Slovenija pa Francija, ki ima tudi 9 točk. Tako, ampak ko gledamo tale razpored, se zdi, da bo tekma oktobra prihodnje leto šele, oziroma v prihodnjem ciklusu, Avstrija, čez Slovenija, dobre ne? pol leta, odločala o tem, kdo se bo uvrstil naprej, ampak velike, velike možnosti so, da bi se ta mlada reprezentanca prvič skozi kvalifikacije dejansko vrstila na Euro, kaj ti vemo, takrat, ko je igrala, je doma. Bila jasno neposredno uvrščena zaradi prvenstva, ja. Ker je bila pač domačina. Ja, gremo mi zdaj tudi na številke prvoligaškega tekmovanja. Tekme v prvi ligi, v tem zadnjem tednu smo videli tekme 2 kol, poglejmo si rezultate zadnjega odigranega kola, pa potem jasno tudi še lestvico. Bravo, Olimpija 1-1, Domžalje, Aluminij 2-0, Rogaška, Mura 0-0, Celje, Radomlje 2-1 in pa Maribor, Koper 3-1. Na lestvici so Celjani momentalno povišali prednost na celo 12 točk. Olimpija ima tekmo manj, Olimpija mora derbi z Mariborom še igrati. 50 točk, Maribor 43, tudi lahko vidite 25 zaenkrat odigranih in registriranih tekem. Bravo, 42 z dvema tekmama več, Koper 34, potem pa Domžale, ki so s tole zadnjo zmago nekoliko spet pridobile na sapi. Mura, Rogaška, Aluminij, Radomlje pa jasno v res izjemni, izjemni borbi vsem skupaj. O tem, kdaj je bilo na zadnje tako zelo izenačeno v spodnjem delu, bo kasneje govoril Jaka Kozmelj v temi tedna, poigral se številkami. Čas je, da gremo na prvo tekmo. Ljubljanski derbi. Tako je. Zadnji na Žaku. V tej obliki Žaku, kajti Žak bo deležen prenove, se pravi prenove po koncu letošnje sezone. Nič ne bo več tako, kot smo Žak poznali v zadnjih letih. Skratka, zadnji ljubljanski derbi. Bravo seveda igra svoje domače tekme do konca sezone še vedno tule, a zadnjič je igral z Olimpijo. In vedeli smo že pred tekmo, da Olimpiji nikakor ne leži gostovanje na Žaku pri Bravu. 7-krat zapored ni zmagala, no tule zdaj že 8-mič zapored brez zmage Olimpije. 1-1, Bravo je vknjižil 4 točke na teh zadnjih 2 tekmah. Veliko razočaranje v taboru Olimpije, ampak najbolje, da si kar pogledamo dogajanje. Dejstvo je, da v bistvu smo glede na določeno premoč, ki smo uspeli ustvariti, še premalkrat zaključili, bili še premal direktni v igri. Predvsem v prvem polčasu smo prihajali res obetavne situacije, se premal številčno vključevali, prepozno v bistvu se odločili za predložke, šli prevečkrat tudi v igri preveč na stran, ko je bilo dovolj prostora preko sredine. Tako da
glede na to, glede na prikazano, bi vse en, je moj občutek trenutno po tekmi, zdaj, ko sem pogledal mogoče drugače, da smo bili bistveno bližje zmagi. Upoštevam pa to, da ni bilo tiste prave svežine, predvsem tudi v drugem polčasu, kjer se je odpiralo več prostora, da bi bolj mirno povzeti žogi, bolj umirno z kombinatoriko prepeljali to v priložnost. Ja, mislim, dobra tekma, napadali smo, res je, da smo imeli v tem tednu 2-3 tekme. Ni bilo lahko, mogli smo odlaufati, mogli smo dati vse od sebe. Mislim, da ni slabo, zgubili nismo, vzeli smo piko doma, lahko bi bilo boljše, ampak mislim, da smo lahko tudi s tem zadovoljni. Generalno, z naše strani slaba tekma. Že prvi polčas vsakič, ko smo podali na stran, smo žogo zgubili. Vse, kar smo trenirali, smo slabo izvajali. In danes, če je prišel nekdo gledati, ker ne pozna ekip, ne ve, kdo je Bravo, kdo je Olimpija. In to me žalosti in fantom sem rekel, da se moramo zbrati, da to ni dober. To vedno hočemo, da se nikoli ne predamo. Čuti se pa normalno, da smo vsi skupaj malo nervozni, kaj ti dobro vemo, kaj nam vsaka točka pomeni in po takem pritiskom ni lahko igrati, ampak tako kot pravim, če pač se s tem ne znamo nositi, nismo z Olimpijo in še enkrat mogli bomo veliko, veliko bolje, če bomo hoteli prijeti na cilj, tam, kaj se želimo. Ja, težka tekma, Bravo, tako vedno odlično pripravljena na nas, taktično dovršeno. Nas je pa pokopal ta nek naš game management, ne, imeli smo v bistvu vse v svojih rokah ena nič, ne vem, 30 sekund do konca polčasa, pa je imel gol manj žogo v rokah, ni bilo potrebe, da hitimo in fejo, naslednja akcija, že 10 sekund dobimo gol, ne. Tam lepo pripelješ do konca ena nič do polčasa, se sestaviš, pa bo lažje drug polčas. Game management, pravi Timi Maksečnik. Precej so bili jezni sami zelo, nase, v bistvu. Ne? Resnično, zelo razočarani, kot rečeno, osmi zapored niso zmagali. Prvi gol je sicer dosegal Ivan Durdov, tudi v dresu Olimpije na njegovi šesti tekmi. Nekako niso, ker niso igrali med tednom, smo pričakovali, da bodo lahko dozirali tempo v drugem polčasu, da bodo imeli neko svežino, ampak enostavno je razlika zdaj nastala 12 točk. Tretji zapored je Olimpija odigrala 1-1 v državnem prvenstvu, vmes izpadla še iz pokala. Na tem istem stadionu. Na tem istem stadionu, proti Bravo Kopru, na drugi strani. Kopru. Ja, v zadnjih 11 krogih le en poraz Brava. Luka, za vas kaže, kot da bi si najbolj želeli v zadnjem času ves čas igrati z Olimpijo. Zelo suvereni ste bili na Žaku. Zakaj se ta dobra igra, recimo proti Zmajem, nekako ne prenese v zadnjem obdobju tudi na tekme državnega prvenstva? Ja, to je težko reči. Tam smo res odigrali eno fantastično tekmo. Šli od prve minute in to se nam je poplačalo. Na koncu smo zmagali, šli naprej v pokalu. Ampak na koncu to je spet pokal. Je malo drugač od lige. Mislim, da nam zmanjka ta kanček sreče, mogoče kanček pozornosti na tekmi, da bi šla tekma v drugo smer. Kako vi vidite Olimpijo? Videli smo trikrat zapored, so remizirali v zadnjem obdobju državnega prvenstva, pa se jim je ponujala vmes priložnost, da bi se bistveno bolj pridružili Celjanu, ampak zdi se, da te priložnosti niso najbolj izkoristili. Ja, res je, takrat, ko je Celje, dajmo reči, nekako kiksalo, je tudi Olimpija. Ne? Takrat, ko se bi jim lahko približala, se ni. Ampak kaj češ, to je nogomet, vejo, kot je rekel trener, da vsaka točka zdaj šteje in to je nek pritisk in je malo teže i tu vsako tekmo. Ažbe, mi smo nekako ugotovili v studiju, smo rekli remi na ljubljanskem derbiju, ampak zmaga štajerskih rivalov na nek način Celja v boju z Olimpijo za naslov in Maribora, bomo rekli tudi na nek način v boju z Bravom za to tretje mesto, čeprav verjamem, da vi ciljate še više, ne? Ja, seveda, ampak pač gremo iz tekme v tekmo na te tri pike. Je pa res, da se približujemo Olimpiji na drugem mestu, razlika je vedno manjša iz kola v kolo. Je pa res, da je Celje že tako daleč, dvomim, da bojo, mislim, upam, da bojo imeli kakšen kiks, ampak z njihovo kvaliteto in kadrom, ki ga imajo, težko. Je pa res oziroma pozitivno, da se približujemo drugemu mestu. Imamo še dva derbija za odigrat, potem pa bomo videli potem, kaj bo. Kaj v bistvu bolj spremljate? Kje je Olimpija, da bi morda uspeli ujeti
Ljubljančane vsaj na drugem mestu in se mogoče malce manj ukvarjate s tem, kje je Bravo, ampak dejstvo je, da je Bravo zelo blizu in da so v zadnjih 11 krogih recimo samo enkrat izgubili Bravaši prav proti vam. Ja, Bravo je zelo dobra ekipa letos. Imajo ta protinapad, neko specifičen sistem. Tudi mi smo se na določen način pripravili proti njim, kot se proti drugim mogoče ne. Nam je uspelo, je pa res, jaz osebno na lestvico se ne oziram. Meni je samo važno, da iz tekme v tekmo odigram dobro tekmo in da vsi kot ekipa odigramo dobro za klub, dobro za gledalce, atraktivno in seveda, da na koncu zmagamo. Dejan, gremo tule še na 365 na izjava tedna, ki pripada trenerju Olimpije Zoranu Zeljkoviću. Neverjetno je, na kakšen način smo dobili gol. Ko sem treniral selekcijo v 12, mislim, da nisem tazga gola prejel. Zadnja minuta imamo žogo v rokah in zgubimo žogo in dobimo gol. Ne moram se s tem sprijazniti. Taka neumnost, da večja ne mora biti. Ja, zelo jezen je bil Zoran Zeljković, omenjal je celo selekcijo v 12. Luka, pri U12 še ni bil vaš trener. Zoran Zeljković je bil pa kar hitro potem, ne? Sta sodelovala pri Olimpiji, Krki, potem pri Kopru. Pri Iliriji. Ali sem rekel Olimpiji? Ne, sem rekel. Ja, ne, še pri Olimpiji. To je še večja provokacija. Ilirija, Krka, zdaj Koper, vrsto let skupaj. Verjetno je v marsičem, nekako bom rekel, gradil tudi vašo kariero. Ja, normalno. Mislim, da sem se zelo veliko naučil od njega, za kar sem mu tudi hvaležen. Prvič so se srečala, ko sem bil, so v bistvu še mladinc in mi je dal priložnost pri članih, takrat pri Iliriji in mislim, da mi je to tudi pomagal po članski karieri, ko sem se lahko dosti hitreje prilagodil na članski nogomet. Luka, kaj pa to? Ne še v Olimpiji. Ne še v Olimpiji, ne. Malce se je špekuliralo, da bi znali iti tudi vi v zimskem času za Zoranom Zeljkovićem v Olimpijo. Ja, nekaj govora je bilo o temu, ampak jaz se iskreno s tem ne ukvarjam preveč, prepustim to mojemu agentu in ostalim ljudem, ki so v klubu za to. Jaz se sredotočam na nogomet in potem, kar se zgodi, se zgodi. Je pa bilo nekaj govora o tem, ampak na koncu nič. Ampak prav do vas nič konkretnega, da bi se v nekem momentu že razmišljali o tem, da je do prestopa možno? Mislim, vedel sem, da pač tudi meni so le povedane neke stvari, ja sem vedel, da obstaja nek interes. Normalno pač, sem iz Ljubljane in to, mislim, sem živel v Ljubljani. Normalno začneš malo razmišljati, ampak iskreno tako daleč ni šlo, ker tudi ni tako daleč prišlo. Tako da sem bil z glavo vedno v Kopru in to je to. Ker spomnim se, ko smo bili v Kopru na tiskovni konferenci, hkrati predstavitvi novega vašega trenerja v Kopru, pred tem drugim delom sezone, smo predsednika gospoda Anteja Gubersa vprašali, ne, ali je možno, da Luka Vešnjatičič upravi s prestopom znotraj prve lige Telemach, pa je dejal, ne, tule ni dovolj denarja za to, da bi ga mi prodali. Ja, dobro, to je pol stvar kluba. Kako sem že prej rekel, se ne poglabljam preveč o te stvari, prepustim to njim in to je pol njihova odločitev, kaj bi se dogovorili s katerimkoli klubom. Ja. Bomo videli, kaj bo po leti morda po tem vprašanju. Kmalu pa bomo videli tudi, kaj se je dogajalo na drugem. Res je. Še prej Bravo Rogaška oziroma Rogaška Bravo za Bravaše naslednji obračun. Govorimo po reprezentančnih tekmah. Olimpija pa bo igrala proti... Veš na pamet? Luka, veš? Moram malce... S kom igra Olimpija? Če si Luka vprašal potem... S Koprom. S Koprom, tako je. Olimpija, Koper. Koperčani bodo imeli seveda vmes še za ostalo tekmo z Murom, ampak do tam še... Se pravi, v Stožicah verjetno že znova Olimpija, ne? Naj bi bilo tako... Če bo Portugalska, mislim, da bi bilo smiselno, da igra tudi potem Olimpija proti Koperčanom. Domžale Alumini, 2-0 za Domžalčane, ki so zdaj spet malce pobegnili čisto tistim rdečim mestom ali pa rdečemu mestu spodaj in tudi oranžnemu, 1-0 v prvem polčasu. Stoparević je bil strelec, potem pa še avtogol Zeljkovića za končnih 2-0. V taboru Aluminija nismo zaznali nekega razočaranja, celo še več. Trener Pevnik pravi, da so bili v nekem delu tekme celo nekoliko dominantnejši. Ampak še ena zadeva, ne? Ena bolj prijetni zgodb s te tekme pa je zagotovo vrnitev Tilna Klemenčiča, ki je nazadnje igral na začetku
septembra, pol leta odsoten, odigrajo vseh 90 minut na desnem bočnem položaju, tako da lahko rečemo welcome back, ne, tudi Tilnu Klemenčiču. Poglejmo pa si izjave po obračunu. Ponosen na reakcijo ekipe, ki je par dni nazaj res zgledala nekako neambiciozno, smo danes uspeli obrniti moment in z disciplinirano igro doseči to zmago. Imamo 20 igralcev, tudi zdaj smo zarotirali, nekateri mlajši igralci so danes začeli na klopi, tako da kadar imamo, seveda je normalno v tem ritmu, da tudi to naredimo, nekateri starejši igralci se vračajo po poškodbi, tudi danes na srečo so zdržali do konca in seveda treba se bo pred naslednjimi tekmami nekako prešteti in počasi se kompletirati. Zelo vesel sem te zmage, tako tudi cela ekipa. Vejali smo, da nismo v najboljši poziciji, vejali smo, kaj nas čaka ta tekma, da nas čaka težka tekma, tudi ko smo se postavili na teren, mogoče smo malo inicijativo prepustili Aluminiju, praktično jim nismo pustili neke priložnosti, sami pa izkoristili in smo zelo veseli teh treh točk. Mislim, da smo imeli pri 0-0, da smo bili dominantni, da smo imeli 200% priložnosti, ki bi lahko zabili. Smo bili dominantni do prijetega zadetka, tudi drug polčas smo si ustvarili več priložnosti kot Domžal, tako da se ne strijam. Mislim, da je bila odlična energija, da je bil pristop maksimalna, ampak ko si zabiješ avtogol pa dobiš dva lahka gola, težko se je vrnati, bi pa vsem fantim čestitu na pristopu. Zmanjkala je enostavno s koncentracijo v zaključku napada, ker če bi mi povedli 1-0 ali 2-0, bi tekma šla čisto v drugo smer. Pomembna zmaga Domžalčanov v boju za obstanek, druga zaporedna zmaga doma Domžalčanov. Je pa res, da so v zadnjih 8 krogih tudi 6-krat izgubili, ampak tule so premagali nekako neposrednega tekmeca. Luka in Ašbe, kako vidva, vidite ta zares vse bolj vroč boj za obstanek, ko se zdi, da nobena ekipa, ki je trenutno v spodnjem delu, ni prav zanesljiva oziroma ne more biti mirna v boju za obstanek. Kdo ima največ možnosti? Ja, mene je najbolj presenetila Rogaška, no, kako so začeli ta spomladanski del. Mislim, da so doma že izgubili kako tekmo. Po mladi ne. Ne, vse to. Samo v Celju so izgubili, sicer pa ima Rogaška na 8 tekmah v polmadanskem delu 4 zmage, 3 remije in zgolj en poraz. Mislim, da je skupaj z Mariborom najuspešnejša ekipa po mladi. Ne. Vse pravim, res so me presenetili. Tukaj bo Aluminij res moral stopiti na gas, če želi obstati v ligi. Je pa res napeto. Mislim, da so 4 ekipe, ki se borijo, tako da bo zelo zanimivo. Luka, tale boj za obstanek? Ja, bi se kar strinjal. Za Žbetom Rogaške mislim, da se v tem drugem delu najbolj dvignila. Tudi mi smo imeli dosti težav z njimi, tako se tudi izgubili. Tako da mislim, da bo zelo zanimiv boj do zadnjega kola. Žbe, ja. Če se samo malce še enega stavka Dušana Kosiča tule spomnim. Govoril je o tem, da so delovali malce neambiciozno v zadnjem času. Ne? S čimer se mogoče, če pogledamo tekmo Maribor in Domžal, težko prav popolnoma strinjamo. Verjetno niso bili uspešni, pa iz tega vidika tudi Dušan Kosič v nekem problemu, kako priti do točka, ampak proti Mariboru na gostovanju so delovali zelo direktno, zelo ambiciozno pravzaprav za gostovanje, večkrat pritisnili na vaša vrata. Ste až be tudi vi, kar morali reševati. Ne, ne ste vi začutili neko neambiciozno? Zdaj bi kvečemu rekel malce obratno. Ma ne, samo je drugače, ko ekipe igrajo proti nam. Mislim, je večja neka motivacija, ko igraš proti Mariboru, kot pa proti kjeri drugi ekipi v ligi. Zato je tudi primer igralcev, ki so igrali v Mariboru, niso nekako splavali, potem pa so šli v eno drugo ekipo v ligi in so odigrali zelo dobro in so najboljši v ekipi. Drugače je, ko igraš za Maribor in tudi proti nam v spohu v Ljudskem vrtu, tako da ja, proti nam je vsak ambiciozen. Yeah. Je pa res tudi to, da je Dušan Kosič malce zarotiral, da sta mlada nogometaša, ki sta tako pretila z obeh strani v Mariboru, Topalovič in Karahodžić, tokrat začela tekmo na klopi. Domžale proti
Muri na domačem igrišču, Aluminij bo igral s Celjem v gosteh, potem ga že čaka Maribor in potem še gostovanje proti Koprčanom. Rogaška Mura, edina tekma, kjer ni bilo tudi avtogolov, ne, no, golov, ampak tudi nobenega avtogola. Avtogolov je bilo kar precej, ne? Ja, tri smo našteli v tem. Od 11. Kar je kar dober odstotek. Odstotek. Izvrstna dnevna forma, ne nazadnje, tudi domačega vratarja Aldina Mulaliča, izvrstno je pokril kar nekajkrat poskuse gostujočih nogometašev, trikrat zaporeti, ne nazadnje Rogaška, že brez prejetega zadetka. Igrišče pa bistveno boljše, kot je bilo pred tedni. Ne? Tudi tole, spoh po tisti tekmi z Mariborom smo se o tem veliko pogovarjali, da je takrat si imel prave informacije. Ja, kot kaže se res... Da bo igrišče dejansko v tej drugi polovici marca in sploh potem v aprilu naj bi bilo, tako so trdili v Rogaški. Dobro, zdaj eno kaže kamera, drugo je spet, verjetno bosta Luka in pa Žbe povedala, trdota igrišča, tega skozi kamero seveda ne vidimo. Ne? Mi vidimo barvo, vse izgleda premier ligaško, ampak vpliva dosti Žbe tudi na ves, ali je to bolj trdo, bolj mehko igrišče, žoga se ima drugačen odboj, ne nazadnje. Ja, seveda. Mislim, sploh, če je pesek na igrišču, tako kot bi bilo v našem primeru, se žoga non-stop odbija. Težko je kontrolirati, težko je podati, težko je celo jo dvigniti, nek dolg pas. Je drugače, ne moreš razviti svoje igre, sploh naše, ki dosti igramo po tleh hitro. In potem, ko se znajdeš v takej situaciji, na takem igrišču, se je treba prilagoditi. Res je, da dve ekipi igrata na takšnem terenu, ampak oni so tega navajeni, mi nismo. In hitro smo se mogli prilagoditi, tako da je, kak je, mogli smo to sprejeti, ni pa lepo za videti, sploh za gledalce, za vse okolje, za celoten nogomet, za prvo ligo. In mislim, da tukaj bi mogla zveza in tudi, bi lahko rekli, sama država, da nekako pomagajo klubom, ki tega nismo zmožni sami. Tako da ja, je bila situacija, kakršna je bila. Mi gremo dalje, mojim tekmo naproti. Zdaj je boljša v Rogaški situacije. Ja. Kalajci so bili nekoliko krajši, ker je bilo tudi situacije za gol nekoliko manj, ampak kljub temu si pogledamo, kaj so glavni akterji povedali po tekmi. Sve smo upali, da bi dobil polni skupiček, ampak tretja tekma v enem tednu, zopet zelo, zelo pomembna in na koncu je važno, da ne izgubiš. Nova točka je na kontu, nova nula, tri tekme zapored, tri nule, tako da, ja, zelo zadovoljni in zelo ponosni na fante, kaj smo naredili v teh osmih tekmah, da smo se spravili v nek normalen položaj za borbo za obstanek. Bom rekel, imeli smo dva mogoče slabša momenta med 20 in 30 minuto, ko smo se preveč povlekli nazaj in ta nek trenutek, ampak trenutno nismo še v situaciji, da bi 90 minut nadzirali tekmo. Moram pa reči, da sem zadovoljen s pristopom in s tem, da pač Rogaška v bistvu neke resne priložnosti ni imela. Mi pa moramo svoje pač v bodoče, če bomo želeli čim prej priti iz te cone, jih izkoriščati, ampak v danem trenutku je točka v Rogaški Slatini v redu. Luka, vi ste nedavno igrali z Rogaško, verjamem, če ste spremljali tole tekmo, pa ste se verjetno bolj posvečali Muri, ne? Kaj ti malo vas čakata dve tekmi z Muro, ena še posebej pomembna, bom rekel, kaj ti nekako se hočeš nočeš zdi, da je Koper nekako v tej sezoni zdaj karte v glavnem vrgel na pokal. Ja, sigurno. Mislim, da sta obe dve tekmi zelo pomembni. V pokalu imamo priložnost, pač, da pridemo nekako do Evrope. V prvenstvu tudi mi se bomo trudili do zadnjega kola. Mislim, da tudi če tam ni vse izgubljeno, v igri je še dosti tekam, dosti točk, ampak je pa dejstvo, da moramo začeti zmagovati in boljši igrati. Na papirju so rekli Koper ali Mura, zdaj favorita za osvojitev pokala, po vašem Koper, ne? Normalno. Dobro, v Rogaški pa je debata stekla tudi o tem, ali bo trener Oskar Drobne ekipo vodil tudi nadaljevanje sezone, kajti zaenkrat ga dogovor zavezuje do konca letošnje.
Zdaj, če gledava prvo mesto na spomladanski lestvici, četrtfinale pokala, če se ne motim, se vam s koncem sezone izteka pogodba, se že kaj dogaja v klubu, da vas zadržijo? To je bolj vprašanje za vodilne v klubu. Drugače pa, ja, super. Če bi kdo pred sezono nam rekel, da se bomo po osmih kolih tako približali, prišli na to pozicijo, da bomo osvojili toliko točk, bi ga pogledal malo izpod obrvi, ampak mislim, da smo vsako tekmo pokazali neko srčnost, neko kompaktnost. Ja, bomo videli, kako se bo tudi ta zgodba razpletala. Verjamem, da je sicer fokus pri Rogaški zdaj usmerjen res v igrišče. Ne nazadnje potrebno najprej nekako zagotoviti sam obstanek. Rogaška proti Bravu, potem jo čaka pokalna tekma s Triglavom, medtem ko bo Mura igrala s Koprom. Za ostalo tekmo prihodnji teden 23. bo tale obračun z Muro, ki bi sicer mora biti že pred časom. Isto že ta teden. Ja, pravzaprav tako, ja. Tako. 23. Malce nas begajo te reprezentančne tako, tekme. Ker navadno takrat seveda ni prva liga, ampak zaradi tega, ker ima Koper tako ali tako še pokalno tekmo, so se pač na koncu vsi akteri strinjali, da se ta tekma odigra, kljub temu, da so A reprezentance sklicane. Celje Radomlje, 3 goli, od tega 2 avtogola, od tega 1 euro avtogol, za televizijske špice bi človek dejal, ampak dajmo rajši takoj na začetku pogledati, kaj so akteri povedali, pa potem še pristavimo kaj svojega. Zelo pomembna to tekma, zelo pomembne točke. Nervozno v utakmici kojoj nismo bili pravi, ali ono što je nekakav put je dobiti takve utakmice. Kada nisi pravi, kada ne ide sve od noge, ali kada ustraješ, kada pokušavaš na mišiće, na karakter i dobiješ takvu utakmicu u zadnjoj minuti, to je jednostavno samo znak da smo pozitivni, da smo dobri, da vjerujemo. I takve utakmice na kraju krajeva trebaju dobivati ako želiš biti prvak. I drago mi je da je ova krenula i uspjela na mišiće. Navikli smo na lakše stvari, ali danas smo pokazali ozbiljan karakter i želju da potvrdimo ona tri boda iz Kopra. Čestitke Fantom za sve kar su pokazali na igrišću. Je prezda na koncu malo športne sreće je zmankalo za to da bi danas osvojili točku tu u Celju. Ja, predvsem čutam nek ponos na to ekipo. Res smo pokazali karakter, kvaliteto, borbo, praktično vse. Praktično v njihovom domu, gladko prva ekipa slovenske lige, da se tako zoprstravimo njim. Res smo lahko sam ponosni. Mal nam je žal na koncu zmanjkal, ampak vseeno. Moramo gledati pozitivno in ni se nam treba nič bati, če bomo tako naprej igrali. Mislim, da je zdaj ta Domžale, da so bile neka prelomnica, ker smo pro Domžalem vrhunsko odigrali. Danes smo tudi neke stvari ponovili, logično je, vsem celima svojo kvaliteto smo se branili, smo trpeli, ampak na koncu, ja, žal nismo niti, z nulo gremo domov, ampak moramo iti s pozitivnimi občutki naprej. Luka, Radomljani so bili ponosni na predstavo in zdi se, da so res znali, bom rekel, neutralizirati Celjane tam, kjer so najmočnejši. Celjani so v napadalnem smislu delovali bistveno slabše kot nekaj dni pred tem, recimo v Kopru, ko ste jim vi sicer zabili gol, ampak je Matko dosegel 3. Vas je presenetil ta dober taktičen odziv Radomljanov proti Celju? Pa ne, ni me presenetio, iskreno Radomlje su neugodna ekipa. Mislim da u našoj ligi svaka ekipa lako sazga zmaga će ima dobar dan. Tako da su res odigrali jedno dobro tekmo, ampak na koncu, nažalost, premalo. HB, vaš komentar tega srečanja, presenetljivo ali pričakovano, teška zmaga Celja? Pa ne, bi rekao da je krv. Presenetljivo, tako kot ti rekel, Radomlje so težka ekipa, ko imajo dober dan, tako da ampak Celje reši takšne tekme z neko kvaliteto, ki jo imajo in širokim kadrom. Spet se zdi na to individualno kakovost, ne, Celjani. Zdaj smo videli
Aronsa, ki ga doslej ni bilo prav veliko videti na prejšnjih tekmah, tudi ni veliko igral, potem pa je na koncu povlekel nekako asa iz rokava. Ne? Ja, saj vidimo, kako dolgo klop in kvaliteto, ki jo imajo na klopi. Tako da trener Krzna lahko to seveda izkoristi na vsaki tekmi in tako potem pridejo do nekih rezultatov. Žbeč je primeren tudi ne nazadnje z vašo ekipo. Ne? Se zdi, da imajo Celjani tudi bistveno bolj stabilno obrambo v smislu nogometašev, ki igrajo. Menjujejo se trije centralni branilci. Pri vas je prišlo skozi to sezono bistveno več nekih kombinacij. Tudi ostali ste brez nekaterih centralnih branilcev za tale drugi del sezone. Karničnik je praktično kot železo. Beton bi rekel človek, ne? Tam je podpisan kot prvi na seznamu. Malo je sprememb, no, tule zadnje, razen ko so kakšne poškodbe ali pa kartoni. Ja, mi imamo malo nesrečo s poškodbami. Tukaj Sikošek se že vrača kar nekaj časa, sedaj Milec. Ampak dobro, mislim, da v zadnji liniji namenjavamo veliko z trenerjem Šimundžo. Mogoče je malo več tega bilo prej z trenerjem Krznarjem. Ampak ja, mislim, da se naša igra v obrambi zelo popravila z prihodom trenerja. Tako da ja, jaz mislim, da smo na pravi poti, da imamo najboljšo obrambo v ligi in mislim, da se to tudi kaže na samih tekmah. Torej, še nekaj posnetkov Celja in pa tale zadetek, sicer koruna. Avtogol, žoga ga je nesrečno zadela, tekla je 93. minuta. Takole, povratna žoga. Vmes mislim, da je celo... Mi smo niti natančno vedeli, ali se Bajde žoge dotaknil ali ne. Potem je sam odkrito priznal, da je šlo za avtogol. Ampak je tudi Bajde v marsičem tule vplival na to, ne, da je Korun, ki je reševal pred njim, zadev lastno mrežo. Ja, pa tudi vrata Radomir se vmes žoge že dotaknil. Celjane čaka Alumini. Radomljani bodo igrali z Mariborom na gostovanju. Až bi že kaj razmišljate o tej tekmi ali še predaleč? Ne, za mene še predaleč. Ja? Mislim pa, da trener že razmišlja. Ja, verjamem, da res. Bomo se vrnili seveda še s tekmo Maribor-Koper. 4 gole bomo pokazali z tega dvoboja in še kako več rekli z našima gostoma. Gremo na kratke oglase, potem je na sporedu še kotiček Jakega Zmelja, pa jasno tudi sodniški pogled. Tako da tem ne bo manjkalo. In potem zanimiva anketa, vse to po glasih. Dobrodošli nazaj v oddaji Pod prečko, kjer nadaljujemo s pregledom dogajanja prve lige Telemach in gremo še na zadnji obračun, ki nam je ostal. Maribor proti Kopru. 4 goli,
Trije strani domačinov, en strani gostov. Josip Iličić 38. Wisdom 53. Josip Iličić 69. In pa Barišić, jasno za Mariborčane, za 3-1. Najbolje, da naredimo kar skok na tole tekmo. In potem slišamo tudi iz odzive z obeh taborov. Bili smo potrpežljivi, imeli smo tekmo v ritmu in v smeri, kateri želimo, in mislim, da je v prvi polčas popolno zasluženo pripadlo. Nam res da je, da so Koper krčevito branil, bil zelo kompakten. V drugem potem tale nespretnost, ki se nam je zgodila, nisem si pogledal, ampak enostavno tega si mi na tem nivoju ne smemo dovoliti, ne glede na to, kdo je to. Tako da hvala Bogu, odgovor igralcev je bil potem odličen, tako da mislim, da polno zaslužena zmaga. Jaz nikoli nisem, bom rekel, razmišljal o tem, da ne bi mogel. Iz prostega razloga, ker ga poznam, ker vem, na kakšen način si želi igrati, ker vem, kakšen delavec je, kljub temu, da marsikdo misli drugače. Tako da zame njegove prezentacije niso presnečenje, v njegovi kvaliteti pa je brezpredmetno debatirati. Ja, ne vem, zakaj smo tako slabo odprli drugi polčas, še dobro, da smo se potem uspeli dvigniti in pripeljati 3 v doma. Ma ja, vsi vemo, da so to dva igralca, mislim, poznamo njihove karijere in za kakšen tip igralca gre, to je kvaliteta neverjetna in mi je v čast igrati z njimi in upamo, da bom čim dlje igral z njimi. Tako. Ja, lahko rečemo, prvi polčas, čeprav nisem imel nekih izrazitih problemnosti, dva udarca od daleč in pa na koncu tista 11 metrovka, kjer je vse malo vplivala. Drugi polčas, mislim, da smo šli dobro v tekmo, tudi izenačal, potem pa, ne vem, avtomatsko smo se nazaj potegnili, kar sigurno ne želimo, smo želeli ta drugi gol, ampak Maribor je najboljši, ko se mi branimo bliže svojim golom, oziroma ko so oni bliže nasprotnikovem golu in s kvaliteto Iličića, Sodanija so potem tudi prevesili tekmo svojo korist. Že drugo tekmo, tretjo se nam dogaja, da prvi polčas nismo to pravi. Danes se tudi to zgodilo, niso imeli odgovorov na njihove napade. Drugi polčas smo se lepo dvignili, izenačili in polja. Ne razumljiv ta razpad sistema, kako prihaja iz vseh strani in vsakeč, ko je prišel Maribor čez polovico, so bili nevarni. Kljub temu, da so prejeli 3, Koprčani, je bil Janko Prijec, lahko rečemo, zelo razpoložen. Je pa nekaj zanimivega pripomnil. Ne? Že drugo, tretjo tekmo zapored nismo pravi v prvem polčasu. Trije porazi zapored v prvi ligi. Ja, Luka, tu vas moramo vključiti, ne? Kaj ti v teh zadnjih 3 krogih dvakrat niste začeli, dvakrat ste vstopali v nadaljevanju. Tudi tu se je zdelo na začetku drugega polčasa, da ste povezali Koper, da ste povezali igro. Sula je tule tudi izenačil. Kaj se dogaja? Zakaj ne začenjate tekem? Dobro, vem, da boste rekli, verjetno to je vprašanje za trenerja, ampak verjetno tudi sami malce čutite. Ja, iskreno sem imel malo težave z neko manjšo poškodbo, oziroma, ne vem, če bi rekel temu sploh poškodba. Tudi en dan pred tekmo nisem v delu treninga z ekipo, tako da je edino logično bilo, da začnem na klopi in pač potem stopim drugi polčas. Kar se pa tiče tega, da, kar je rekel Jan, se pa strinjam, moramo popraviti to, moramo pokazati več želje, malo več karakterja, kar smo naredili v Olimpiji in vidimo, da lahko igramo z vsakim, tudi z Olimpijo, mislim, da z vsemi ekipami v ligi in mislim, da moramo tole spremeniti in da nam potem dosti lažje in bomo tu začeli dobivati pike. Ste pa sami z tem drugem delu sezone se zdi igrali na različnih položajih, bliže golu, tudi neka vloga desetke, potem smo vas videli spet nekako bolj v, dajmo reči, zadnjem obveznem v poziciji v paru, sicer na zadnji tekmi v Kopru, ne v četrtek. Kaj vam najbolj leži, kaj se vam zdi, da je nekak vaša primarna pozicija? Pa, ste lahko najboljši za ekipo? Ja, mislim, da to, kar sem igral v zadnji dve tekmi, tega sem največ igral. Lahko tudi igram, kakor ste rekli, na desetki, ampak to je na koncu odločitev trenerja. Jaz sprejemam vse, njegova navodila in pač se pravam tega čim bolj držati. Vidimo pa, da kar se zadetku tiče, to je za vas najboljša sezona v prvi ligi. Bravo, Maribor in Celje, ne? So ekipe, proti katerim ste zadevali, ekipe
iz vrha, kako ste zadovoljni recimo svojo učinkovitostjo v tej sezoni? Vendar je neki iskorak obstaja, se mi zdi, pri tej realizaciji pri vas. Ja, je res, mislim, boljše kot prejšnja sezona, ampak jaz iskreno nisem zadovoljen. Mislim, da moram tudi sam več streljati včasih, ker imam priložnost, iščem neko podajo. Definitivno je poboljš kot prejšnja sezona, ampak mislim, da je to treba še malo popraviti in da če kakšen gol, asistenco več. Luka, še to, ta nihanja pri Kopru, ne? To je nekaj, kar res pada v oči zdaj že celoten pomladanski del sezone. So obdobja v tekmi, kjer ste dominantni in so obdobja, ker se zdi vsaj nazven Koper nerazumljivo pade. Kaj se dogaja? Ja, težko, to je težko reči. Tudi mi iščemo vzrok, kaj je to, kaj je problem, da bi ga popravili. Enostavno nam očitno pade koncentracija in v teh ključnih delih tekme potem dobimo gol, naredimo kakšno napako oziroma bi lahko zaključali tekmo, pa je ne in se pol tekma obrne. Tako da to moramo popraviti in kot sem rekel, je tu vsako tekmo 110% in samo tako lahko začnemo zmagati. Ašbe, vi pa ste verjetno zadovoljni v Mariboru s tem pomladanskim delom sezone, ne? Vsaj bomo rekli na grobo, še vedno ne vemo sicer v popolnosti, kaj bo s tisto tekmo v Murski Soboti, ampak če odmislimo tisto, kar naj bi se zgodilo za zeleno mizo, Maribor v zadnjih 10 krogih, 5 zmag, 5 remijev, ne bomo rekli šampionska forma, ampak redko izgubljate, ujeli ste nek ritem. Ja, v zimski pauzi oziroma na pripravah smo dali dosti podarka na fazi obrambe, da držimo nulo od zada in mislim, da se to kaže v tem spomladanskem delu. Ne prejemamo dosti zadetkov, tako kot smo jih prej. Dosti tekem je brez prejetega zadetka, kar je zelo pomembno za samozavest ekipe. In ja, kažemo tudi zelo atraktivne igre, sploh spredaj za kvaliteto, ki jo imamo. Tako da ja, smo zelo dobro začeli. Jaz upam, da ta tekma za Muro se bo ponovno odigrala in da nogomet zmaga v tej situaciji. Ja, verjetno je v igri nadaljevanje, no, od tiste 57. minute, ko ste imeli tudi 2:0 in zelo slab trenutek, ne, za kaj podobnega. V vsakem primeru je slab, ampak za vas je bil še toliko bolj glede na igro, ki ste kazali, nek ritem, ki ste ga imeli. Pa ja, res je, ampak mislim, da smo igralci kar hitro odmislili vse to. Nismo razmišljali o situaciji, ki se je zgodila. Res, da nas je zelo presenetila odločitev. Zbeka. Ampak vseeno, mi smo nadaljevali v svojem ritmu in če bo tako, kot pravite, potem mislim, da je to super, samo pozitivno za vse nas. Žbe, videli smo, prej ste že omenjali igralce spredaj, ne? Zdaj tudi Barišić dosegel prvi gol, verjetno se mu bo zdaj tudi v strelskem smislu malce odprlo. Na začetku pomladi je blestel Jakupović, bil praktično prvi strelec lige do četrtka, ko je Matko zadel trikrat v Kopru. Sudani navdušuje kljub svojim zrelim letom. Iličić pa vidimo zdaj dosegel tudi 2 gola. Malce recimo presenetil tudi tisto izjavo, da še ni odmislil celo evropskega prvenstva. Kaj mislite o vsem tem? Pa ja, nedvomno imamo res kvaliteto od spredaj. Ne smemo pozabiti, da tudi igralci, ki igrajo v obrambi na drugih pozicijah, odigrajo tekme zelo dobro, sploh tukaj na levi strani Lorbek, ki niti ne igra na svoji poziciji. On je desni bočni, ja, praktično. Ja. Ja, ko pa priješ naprej na Jojota, na Sodanja, na Maksa, na Jakupovića, vidimo njihovo kvaliteto, vsak od njih lahko odloči tekmo. Za Jojota pa ja, jaz mislim, da ima kvaliteto, da lahko pomaga reprezentanci in mislim, da bo iz tekme v tekmo boljši. Jaz pa mislim, da bi HB odnesel gol Vizdomu zdajle proti Koprčanom, če bi bil med vratnicami, ampak ne bomo ga postavili po ta izziv. To je rokavica tudi ja, Nenuberg Zdomiha. Zdajle spremljamo seveda te njegove bravurozne obrambe iz te sezone. Ašbe, mislim, forma ja, je bila izvrstna. Forma, ja, se še je. To še je, ja, ja. Zdaj vas počakamo počasi nazaj. Videli smo sicer tudi trenutek, ko so se poškodovali proti Domžalam, ampak Ašbe pravi, da je
s tem na nek način že skoraj da odpravil. Je pa seveda za nogometaše v prvi ligi vsaj za nekatere malce premora, nekateri bodo dobili dan ali dva, drugi se bodo na nek način drugače v tem tednu znašli. Kaj pravi na vse skupaj trener Ante Šimundža? Če sem pogledam nazaj, nas ne preseka samo reprezentančna pauza. Marsikdo drugi nas lahko preseka, kar seveda ni v moji domeni. Po drugi strani pa fantje trenirajo dobro, se zaslužijo pauzo, tako da usmeritev bo predvsem v rehabilitaciji in potem seveda v nadgradnji fizičnega aspekta, ali mikrociklus in potem priprava za drugi del polsezone. Ja, tako torej še Ante Šimundža. Kakšni so plani HŽB? Ali ste vi ločeni od kakšnega prostega dne? Ne, normalno priprave, nek dvig fizične priprave in seveda v soboto imamo tekmo, pripravljeno tekmo. S kom igrate? Ja. Z Gorico. Aha. Ja. Hrvaško Gorico. A, se pravi z Gorico v bistvu. Gorico. Ja, to je to, kar imava o tem. Ja, Maribor, se nam malo pridružim. Maribor proti Radomljanom. Potem proti Aluminiju, Koprčani pa bodo igrali, kot rečeno, z Muro. Za ostala tekma v soboto, potem Olimpija, pa jasno še Mura v pokalnem tekmovanju. Gremo naprej na temo tedna, kjer se nam bo pridružil Jaka Kozmelj. Tema tedna. To je Kozmeljev pogled. Miha, imaš vedno težave s tvojo rubriko. Ne? Nikakor se ne spomni imena Kozmeljevega pogleda. Niso dneva na Instagramu. Ne, ves čas se pogovarjamo tekom dneva. Ne? Tema tedna, potem pa nam to misli, da ostane. Je pa to Kozmeljev pogled. Ne? Ja, tako, Jaka, tako je. Kam si usmeril na svoj pogled? Ja, boj za ostanek. Ne? Sej ni zdaj kakšnih drugih preveč dramatičnih stvari bilo ta teden na slovenskih zelenicah. Ta naš boj za obstanek pa je v letošnji sezoni res zelo, zelo vroč. Še bolje je bil med tednom, ko se je končal krog, samo 3 točke razlike. Takrat smo se tudi na spletni strani malce poigrali številkami, pa smo ugotovili, da recimo v prvi sezoni 2-5-2-6, ko smo imeli 10 ekip v ligi, je bilo med 6. Celjem in 10. Rudarjem 10 krogov pred koncem 34 točk razlike. Se pravi, malce za primerjavo, kako smo zelo letos res izenačeni. Zdaj je razlika malce večja, tule bomo dobili na zaslonu kmalo tudi aktualno prvenstveno lestvico v tem spodnjem delu, kjer so nekako nanizane ekipe. Zdaj je v malce premešane vrstnem redu, Domžale so 6., Mura 7., Rogaška 8., Aluminij 9. in Radomlje na 10. mestu, torej zdaj je 5 točk razlike, Domžale so res naredile veliko, veliko posla s tem, ko so premagale Aluminij, ampak kot lahko vidite, še vedno bo zelo, zelo napeto na dnu prvenstvene lestvice. Tudi kaj bo seveda s to tekmo Mura-Maribor, bomo še izvedeli, če se bo ta tekma odigrala do konca, potem Mura v pravzaprav še večjih težavah, kajti zdaj vendarle vidimo, da še ima ti dve zaostali tekmi, tako da se lahko njen položaj še malce izboljša. Že med reprezentančno pauzo, kot smo slišali, pa tekma s Koprom, ko bo tudi ja, marsikaj bolj jasno. Zdaj še malce sem se poigral številkami, namreč malce sem zračunal, koliko točk pa pravzaprav ekipe potrebujejo, da obstane v ligi. Zdaj, Dejan, ti boš dobro vedel, ker si dolga leta spremljal angleški nogomet, tam nekako pravijo 40 točk ja. In si rešen. Kaj pa v Sloveniji? Koliko točk so nekako ekipe v zadnjih sezonah zbrale, da so potem obstale? Delali smo nekako razliko med 8. in 9. mestom, torej čeprav je 9. mesto seveda tisto, ki še pelje v dodatne kvalifikacije, vendar le tu neka ločnica. Ja, in ugotovili smo, da v zadnjih sezonah smo kar tu nekje okrog te številke 40. Imeli smo recimo tisto sezono 20-21, ko je imel Aluminij 43 točk, pa Koper, ki je šel potem v dodatne kvalifikacije s Krko 42, ampak tu je bila razlika tudi do Evrope, praktično samo nekaj točk. Res nora sezona v tem pogledu. Dobro, imeli smo potem tudi samo tistih svojih 23 točk do prvaka, 24. Ne? Tako, ne, razlike so bile res majhne. Imeli pa smo seveda tudi v kakšni sezoni ekipe, ki so zbrale malo točk in je bil potem tudi ta razkorak zato toliko večji, ampak v zadnjih sezonah, kot vidimo, tu nekje med 43 do 36, no najmanjše število točk, ki so zadoščale za 8. mesto, pa je sezone 17-18, takrat je Aluminij
na koncu zbral 33 točk, skoraj da prepričan sem, da to leto brško ne za osmo mesto ne bo dovolj, bo pa ta igra številk seveda zelo zanimiva. 9 krogov je še do konca, za nekatere tudi več. Ja, boj za naslov je seveda razlika zdaj 12 točk. Recimo naši sosedi pri Hrvatih imajo v tem pogledu veliko bolj napeto bitko. Mi pa jo imamo tule na dnu lestvice. Zanimivo bo tudi, jaz vedno malce se potem pošalim in rečem, kdo bo v naslednji sezoni še gostoval, daj pod prečko oziroma predstavniki katerega kluba, ker to ti ne nazadnje tudi bi naša prva liga. Ja, jasno. In tudi kakšnega novega morda, ne, iz potem drugoligaške konkurence. O drugi ligi bo Jaka govoril še kasneje. Tako, stari znanci so na vrhu. O Next Gen ligi, ja. Tudi. Ok, Jaka, to je to. Pridem še potem nazaj. Prideš kasneje. Dvakrat. Mi gremo na najgol, najobrambe, potem tudi, kako rečemo, sami reprezentanci, kajti naši reprezentanti so se zbrali seveda za obe pripravljalni tekmi proti Malti in proti Portugalski. Najprej si pogledamo najgol. Kdo je zmagovalec tedna poprej? Jaz že vem. Jaz še ne. V tem drugem delu sezone je že nanizal nekaj dobrih, predstavlja Sitskas, pa zdaj strelja in gol! Žoga je v mreži, Justasla Sitskas. Justasla Sitskas, torej zmagovalec, mi imamo že tudi nove predloge. Je pa zanimivo, ne, da potem ni dobil mesta v začetni enajsteri, recimo na tekmi proti Bravu. Da pa je si pa zdaj zapomnil njegov priimek, čeprav te še malce včasih. Malce mi jezik še kače. Je živil tudi Lisički. Ne? Lisički, ja. Mi gremo še na najgole predlogi. Kurtović proti Čakšu, tam je bil tudi Antolin, pa zdaj Nuhanović, strelja iz enačenje! Krasen zadetek Sandija Nuhanovića v 63. minuti. Kaučić, Kaučić, Stanković, Stanković in ena proti ena! Vrucev lepo proti Popoviću, priložno za Celjane, Popović i nema proti nič. Do Iličića, preigrava Iličić u kazanskem prostoru, Iličić, gol! Golaso Josipa Iličića. Tako med predlogi tudi gol Josipa Iličića, žbe, sploh potrebno vprašanje? Ne, jojo zmaga. Luka? Ne odločijo, tekaj odločijo. Dobro, imamo najobrambo. Najprej na najobrambo. Tole zdaj lepo kombinirata Iličić in Repas, pa zdaj Anel Orbek s predložkom, priložno za Iličića in obrambo Rozmana še enkrat. Nekaj seveda, kar je pošeči tudi našemu gostu Žbetu Jugu, so zagotovo obrambe, imamo tudi nove predloge. Ivanšku same pečar pred vrati, mat položaj, Raduha brani, pa Kurlica, Kotrel odbija na golovi črti, ostaja samo 2-1 za Bravo. Kazenski prostor, priložnost za Radomlje, in ostaja pri nič proti nič, Štupljar pa v 6 minuti. Matko gre sam, Matko brani Koprivec, Edmilson in še enkrat Koprivec.
Koprivec. V 10 minutah je bila zdaj pa ta priložnost, da Tolini, kakšna obramba Hajdina Mulaviča. Kolar poskuša strelom, Burles ima priložnost, obramba Koprivca. Veliko je bilo norih obramb v teh dveh krogih. Jaka, ki je zadevo sestavljal, je rekel, da je imel super težko nalogo, da ni uvrstil celo na seznam nekaterih situacij, ki bi morda v preteklih krogih celo zmagale. Tako da vsa čast tistim, ki so se dobro branili. Ažbe, tole pričakujemo malce konkretnejši komentar. Vi ste eno obrambo konkretno tudi pogrešali, ne? Ja, ona od Jana proti Jojoto, ko je Jojo dal v zadnji minuti. Drugače pa mislim, da je kar ta zadnja obramba Jana, mislim, da bo zmagala. Ažbe, kdo ima od vratarjev, če pogleda po prvoligaški sceni, najboljšo tehniko branjena? Evo, ali pa vam najbolj všečno tehniko branjena? Lizadnič smo se z Zalokarjem pogovarjala, da letos res imamo zelo dobre golmane v ligi, mlade, tehnično zelo dobre in mislim, da se tudi kaže na samih tekmah, kaže v neko konstanto, kar je najbolj pomembno pri golmanu. Zdaj, kdo je najboljši, ne znam povedati. Kdo vam na oko najbolje pade, bom rekel tako, ker mogoče v igri nogometaše lažje prepoznamo, pa finese, pa vemo, nekateri malce bolj rolling, pa skačejo čez žogo, pa imajo dobro podajo, kako pa med vratarji vse skupaj? Moramo vedeti, da se pač stili razlikuje od golmana do golmana. Zdaj, v naši ligi smo si nekateri golmani podobni po stilu branjenja. Ne vem, ne bi rad zdaj do enega izpostavil, ampak hočem podariti, da delamo dobro, da se kaže na igrišču, sploh da brani čim več mlajših golmanov in tako dobiva izkušnje, seveda za potem. Zdaj, ko imaš me omenil mlajše golmare, golone vratarje, v tem tednu mi je Štubljar močno padel oči z nekaj izjemnimi obrambami, kot da ima težavo z nogo, ampak kar se obramb tiče, pa zares fantastično, kako vidite Štubljarja od te mlade generacije. Pa ja, mislim se prva naloga vratarja je, da odbrani gol. Res, da se je nogomet nekako razvil, da se igra začne od nas. Potrebno je dobro igrati z nogo, da te ekipa tudi čuti, da ti lahko brez problema poda žogo nazaj. In seveda najbolj pomembno je, da imaš pregled nad igro. Da veš, kje je kakšen igralec v določeni situaciji, da prepoznaš, kdaj dati hiter pas, kdaj počasen pas. In to dobiš z nekim izkušnjem. Jaz pri teh letih, ko gledam sedaj, ko golmani branijo v naši ligi, nisem znal z nogo igrati. Ampak kaj je najboljši trening za to? Kaj početi, da se popravi ta igra? Igra na majhen prostoru, z nogo, z igralci, da si skozi v situaciji, skozi pod pritiskom, da ti je udobno pod pritiskom, ko imaš žogo v nogah. To je najbolj pomembno. Redke se malce takole podrobno posvečamo vratarjem, pa si tudi to zaslužijo, zato verjam, da tudi tale debata ni odveč kot tudi to, ne, da se je Aleksander Šeliga tudi priključil reprezentančnemu taboru mladinske izbrane vrste. Pri vas, Luka, pa je prišlo do vratarske spremembe oziroma pri trenerjih vratarjev. Dino Šeremet, ki smo ga izpostavili kot eno večjih vaših okrepitev v trenerskem štabu v delu z vratarji, zdaj ni več pri vas, ne, kolikor vemo. Tako je, ja. Škoda, ne? Ja, to pa je mogel bolj golmani povedati, jaz nisem imel toliko pravka z njim, tako da. Luke Zberava pa enega izmed Jana Koprivcev tule v izboru. Ja, definitivno.
Dobro. Da ne bo kaj na robe. Ja. Nas čaka, kot rečeno, tudi A reprezentanca v četrtek, Slovenija proti Malti ob 19. uri tekma. Na studio se začne ob 18.15, ko bo moj gost poleg Dejana še Slaviša Stojanovic. Skušali se bomo potem po tekmi oglasiti še s kakšnim komentarjem iz tabora v 19, glede na to, da so fanti tako ali tako na delu. In pa potem še vele spektakel Slovenija-Portugalska v torek 20.45, približno uro poprej, pa studio, kjer bo Dejan gostil. Zlatka Zahoviča in že sedaj vam lahko obljubim nekaj zelo zanimivih zgodb, nekaj mi jih je Zlatko že izdal. Super zanimivo izkušnjo ima s Cristianom Ronaldom, ne nazadnje je igral na Portugalskem za dva največja kluba, tam se mu je rodil sin Luka, ja. Tako da tem je oh in sploh. Tem je veliko, mi bomo seveda spod Prečko tudi ponedeljek naredili tale prehod, tale most med vsemi reprezentančnimi akcijami in skušali pripeljati v vaše domove še kaj. Kakšen komentar, kot tudi danes, ko smo bili na druženju s predstavniki sedme sile, z mediji, na Brdu pri Kranju in posneli ta dva pogovora, Adam Gnezda Čerin in pa Miha Blažič. Ja, ampak dobro, prvo moramo misliti na Malto, sigurno tudi tam ne bo lahko, ampak je razumljivo, da vsi gledajo na to tekmo s Portugalsko kot highlight te akcije. Ampak, mi prvo razmišljamo o Malti. Šta se je minilo od tega našega uspeha in mislim, da smo vsi, ko mi čakali, da spet zberemo. Da s fantima ostanemo v misli potem, kar nam je uspelo novembra in res sem vesel, da smo spet nazaj skupaj. Ja, tokrat na akciji ni upoklican Miha Zajc. Vemo, da je v Turčiji bil velik problem na obračunu tudi Fenerbahčeja. Vse splošen pretep, tudi kar oteževala okoliščina odhoda Fenerbahčeja nazaj na iz stadiona, se pravi na avtobus in pa na letališče, ampak dobili smo informacijo oziroma Miha Zajc se nam je oglasil, na naši spletni strani o tem tudi pišemo, da je z njim vse v najlepšem redu. Se bomo pa mi vrnili precej lažje. Vrnili, upam, ko je po oglasih, potem pa Damir Skomina in sodniški pogled. To pa si bil hiter, hiter kot mladen Rudonja v svojih najboljših časih, ki bo naš gost čez 1. aprila, čez dva tedna. Pa se ne hecamo, 1. aprila. Bomo takrat videli. Danes pa res ne. Danes se ne hecamo, tudi ne v sodniškem pogledu, ko je z nami jasno Damir Skomina.
In zato dober večer tudi vsem ostalim, še enkrat oddaji pod prečko. In jasno tudi našemu najboljšemu, nekdanjemu najboljšemu sodniku Damirju Skomini. Lep dober večer. Damir, imamo dvojni teden za nami, ampak moram reči, da prav veliko ali pa zelo veliko situacij niti ne. Glede na to, da je bil dvojni teden. Sploh se mi zdi, da v tem drugem delu sezone se nismo kaj pretirano še prav veliko zapletali. No? Kar je jasno dobro, da ne bo kdo razumel kako drugače. Kljub temu, Damir, imamo nekaj zadev in bomo zadevo kar zavrteli. Šli seveda na obračun med Muro in pa Bravom. 69. minuta, morebiten prekršek igralca Brava, Lana Štrausa nad igralcem Mure, mislim, da nad Tripijem. Tole je zdaj že naprej nadaljevanje akcije, ampak na začetku nedosojen ta prekršek. Kar je pomembno je to, da je seveda Bravo imel ta protinapad, iz katerega je potem prišlo do 11 metrov, kaj tule, Damir, zdaj, tale trenutek. Zdaj, ko tako ustavljamo, potem vsako stvar lahko naredimo bistveno večje. Vidimo, da tudi on žogo dobesedno preda branilcu, tako da zame to v tej živi dinamiki, zame to ni dovolj za prekršek. Kaj še lepa, da bi to bil jasen in očiten, da bi zdaj potem dosojeni kazenskem udarcu se vrnili nazaj in bi rekli ne, gre za jasen faul in poničimo 11 metrov, tako da tukaj je prav, da ni intervence, ker to ni jasna in čista. Ja, tudi na sredini igrišča, vse skupaj, Damir, potem bi bili res kot na železniški postaji, če bi se... Ja, potem bi izgubili kriterije, več ne bi vedeli, dejansko bi ne bi imeli linije. Kaj ja in kaj ne. Dobro, ostajamo na tej isti tekmi, v bistvu se bomo preselili na tole situacijo, ki jo vidimo v nadaljevanju. Naslednji video bo prikazal prekršek vratarja Mure, dosojen prekršek vratarja Mure nad napadalcem Brava, Poplatnik je bil tisti, ki je na nek način kar malce preskočil najprej domačega vratarja, nogo pustil zadej. Mislim, da je to tudi primer edukativne narave, Damir, ker imamo, lahko gledamo iz obeh zornih kotov, tako bom rekel. Ja, ta situacija res ni lahka. Torej, v živo, ko pogledam tisti posnetek v živo, mi deluje, kot da res simulira in želi pač, še sam se je, on v prejšnji daj pač pohvalil, ko si da žoga na stranko, vidi, da ni ne vem kako obetavno, da pač greš na penal. Ne? Tako da ta občutek tukaj imam, ampak zdaj javnosti prodati, da ta kontakt ni dovolj za penal, zdaj pa mi vi povejte, kako to obrazložiti, da to je kontakt, ampak ni pa za penal. No, da slišimo mogoče. Luka. Ja, tle se mislim na dober vid, ko Poplatnik pusti nogo, mislim, da je vedel, kaj dela, ampak ne vem, za mene mislim, da je to penal. Až be, v vratarske čevlje, vratare Mure se postavite? To mnenje bi jaz bilo, ne bil. No, to mnenje me bolj zanima, ne, da, ampak, da slišimo od vratarja. Tu lahko vidimo, da je vratar šel z nogami naprej, ne? V 16-metrskem prostoru. Tako da že tu je, ni ok, ne? Ker v bistvu štarta njega z nogami, lahko bi šel normalno z rokami. Je pa res, da bi takrat bil bolj agresiven na igralca. Jaz mislim, da vseeno je tukaj penal. Meni se je pa ravno uživo zdel. Jaz sem komentiral to tekmo in sem tako rekel, 11 metrov, kako sem gledal posnetke, pa sem bil manj prepričan o to. Dobro, pač. Vsi smo drugače nekako videli situacijo. Ne? Jaz kot pravim, tukaj je nek element simuliranja, ker deluje kot da morda išče Poplatnik, ampak v taki dinamiki, ko pogledaš potem te štiri posnetke, enostavno da rečeš, da to je premalo in zdaj javnosti pojasniti, ja, tu imamo kontakt, ampak to je simuliranje oziroma to ni penal. Tako da iz vidika tako mojih izkušenj in javnosti zame je to dovolj za kazenski udarec. In za 11 metrov, ki je tudi bila dosojena, Matej Poplatnik pa je potem zabil še z bele točke. V redu. Bravo, Mura Bravo. 90. minuta. Igra z roko v kazenskem prostoru Brava. Igra z roko je bila,
Zdaj pa, Damir, ali je to tudi dovolj za sankcijo, torej za 11 metrovko? Ne. Ne. Zato, ker obrambni igralec ima skozi roko v enakem položaju, torej zadanega malo da ne v pest, ki pa je 5 cm od boka, vmes pa je še igralec Mure, tako je, ki nekakor branilca drži v negotovosti, ali bo z to žogo igral, ali ne bo, torej njegova reakcija, tudi če igralec Mure tukaj žogo ne igra, dejansko je on zdaj pač ne ve, kaj se bo zgodilo, tako da apsolutno pa ni govora o kazenskem udarcu. Roka ja, kazenski udarec pa ne. Dobro, mi gremo zdaj na obračun Maribora in pa Kopra. Tule je bilo vroče v kazenskem prostoru. 34. minuta, prekršek igralca Kopra, Mateja Palčiča, z vlečenjem nad igralcem Maribora, kapetanom Vrhovcem. Glavni sodnik najprej ni dosodil ničesar, potem smo imeli VAR in pa dosojeno 11 metrovko. Damir, tule, zdaj vi boste rekli, ne, da je počasen posnetek bolj dramatičen, kot je v resnici. Ja, se strinjam. Torej, to je zares kompleksna situacija. Če ne vemo zavlečenje, sploh ne vemo, kaj gledati. Torej, moram priznati, da... Ja, tudi roko smo gledali vmes. Da sem si to situacijo pač... Veliko krat ogledal. Ja, ampak že med samo tekmo, ko sem gledal ta posnetek, kaj rade gleda, mi ni bilo jasno, v bistvu, zakaj se gre. Ker tudi, sam sem iskal, kje je bila roka. Zdaj vidimo, da pride do vlečenja. In verjetno to prekršek je. Imam pa pomislek, ali je to res tako jasno in očitno, kot stalno v sistemu VAR govorimo, da zadeva mora biti jasna in očitna. Pri vlečenju je najtežje določiti, kje je meja, kaj je dovolj, kaj ni dovolj. Tako da se bolj nagibam, da je prekršek, ampak nisem pa siguren, da je ta zadeva tako jasna in očitna in da gre za intervenco. In tudi tukaj VAR si tukaj mora zavedati, da gledalec gleda, kaj sodnik gleda. In ima pa to, na kaj mu on govori. Tako da niti enkrat niso situacijo vsaj malo upočasnili. Torej, treba imeti tudi, vsaj po mojem mnenju, da dejansko to je zdaj zelo to, kar se v živo predvaja. Tudi vsi gledalci gledamo in se sprašujemo, kaj oni sploh gledajo. Ne? Torej, če malo upočasniš... Ja, gneča je bila. Torej, tukaj je taka dinamika, torej, ko gledamo tako, vsi iščemo, kje je zdaj ta roka in gledamo levo. Ne? Dejansko to vlečenje pa se je desno v ekranu zgodilo, tako da ta situacija, ne pomnem, da smo imeli tako gužvo, pa Rade je še prej opozarjal, igralci so bili tako v... Kljub opozarjanju so kar, dajmo reči, je bilo več teh nekih dvobojev, tako da za njega je to v živo praktično nemogoče videti. Dobro, bom še malce drugače, ne, Damir, ker Blaž Vrhovec je izgubil ravnoteže, to je dejstvo. Ni se sam vrgel na zadnjo plat, ampak je bil sicer na eni nogi, težek na pol volej udarec, žoga je ravno padla. Verjamem, da je bil že majhen kontakt čisto dovolj za ta prekršek. Verjetno, če bi bil nogometaš od 30 kg teži, ne, ali pa višina žbeta juga, ga to ne bi premaknilo. Ne. Težko pa... Če sodnik to na igrišču opazi, je to njegova. In če to zapiska, nimam nobenega pomisleka. Če to sodnik sam na igrišču vidi to vlečenje in zapiska, potem VAR se sploh tukaj smo končali. Ampak ali je to zadeva tako jasna in očitna? Torej, pri vlečenju morajo biti zadeve zelo jasne takoj. Kakor pogledaš, oh, kaj nismo videli. Tukaj pa nimam tega občutka, zato jaz kot VAR... Nisem siguren, da bi tukaj glavnega sodnika klical. Matej Palčič je po tekmi dejal, da je bilo v njegovih očeh vsega skupaj premalo. Zdaj pa še k akterjem tele tekme, ki sta bila bliže. Najprej Luka, k vam. Ja, kogar ste tudi vi rekli, jaz sem se ogreval ob strani. Smo gledali tale kot. Mi smo vsi mislili, da gre prvo za roko, ker šel gleda VAR sodnik. Sploh nismo pomislili, da bi lahko prišlo do prekrška. Zdaj, kaj pogledaš posnetek, se vidi, da je dres napet, da je šlo za neko vlečenje. Mislim, da je teh dvobojev pri kotih ogromno. Tudi vem, da je sodniku težko videti vse te zadeve takrat. Zdaj, pa je to dost za penal ali ni,
sodniku ne moreš zameriti, vidi se, da je prišlo do vlečenja, ampak ja, kot bi se strinjal s Kominom, da ne vem, če je to dovolj. Žbe, kaj pravi Blaž? Ja, Blaž je dejal, da ga je povlekel, da je pač izgubil ravnotežje in vse jaz mislim, poznam Blaža, on ne bi vztrajal tako dolgo, če ga res ne bi povlekel za dres. Žbe je pa vztrajal nekje druge, pri pritoževanju, pri glavnemu sodniku, za kar je prejel rumeni karton. Ja, to mi je tudi nijasno. Tako, in zdaj ta rumeni karton zaradi besed, ne, ostane, Damir. Ja, ti dobiš karton zaradi ugovarjanja. Zaradi ugovarjanja, torej zaradi nešportnega obnašanja in to se ne izbriše. Ne? No. Torej, tudi če je zelo očitna sodniška napaka, zdaj ne more si igralec privoščiti, ok, zdaj te lahko žalim in ti povem vse, kar ti gre in ti me kaznoj pol pa vrni nazaj. Enostavno to ne gre. In če se namotim celo, manjka naslednjo s temle kartonom. Torej, še enkrat, da za to situacijo ponovimo. Gre bolj za prekršek kot ne. Torej, to tudi za me ni dvoma. Ampak sprašujem se, ali je to zelo jasno in očitno. Ali je to 100% narobe. Imamo še eno zapletko na obračunu Celje Radomlje, ampak najprej bomo slišali, kako je zadevo videl trener Radomelj Oliver Bogatinov. Sam lahko povem, da mogoče ne razumem vseh pravil, ampak mi smo dobili iz kornerja proti Bravotu gol, kateri smo zgubili 1-0, pa VAR ni ugotavljal, ali je prešlo offside ali ne. Tukaj zopet imamo korner, pa nam sodniki dopiskajo offside. Jaz to težko razumem, dvakrat korner, strani sodnika piskano, drugič se povleče offside, linija, tretjič, pa ne. Tako Oliver Bogatinov, Damir, imamo nekaj izhodišč, še zdaleč situacija mislim, da ni tako zelo enostavna. Se vam zdi zelo enostavna? Ta je veliko bolje. Veliko bolj. No, veliko bolj enostavno. Jo bomo pa seveda pogledali. 95. Tiste, minuta. Nedosojen, prepovedan položaj. Na to igra z roko igralca Celja v 16-metrskem prostoru, torej na tleh, torej Davida Zeca. Ni bilo 11 metrov, ki je dosojen. Dosojen je bil kot. Glavni sodnik je pokazal, da je to kot. Na to pa vključitev očitno VAR-a, glede na to, da je informacije zdi se dobil po slušalki in pa dosojen offset oziroma prepovedan položaj. Zdaj, na kaj se navezuje Oliver Bogatinov? Na to, da so Radomljani prijeli potem iz istega kota, ki je bil priborjen iz offseta, zadetek, tule pa sami niso izvajali potem kota v nadaljevanju tele akcije. Zakaj ne in zakaj je prišel do spremembe? Torej, imamo trenerja, ki živi od tega, pa ne razume. In nič narobe. Ne, Damir, mi tudi nismo razumeli, pa tudi na nekaj deležnikom od tega. Je to težko razumeti, torej igralcem in trenerjem, kaj šele javnosti. Torej, Radomlje so na tekmi z Bravom po predhodnem offset položaju, ki bi mogel biti penaliziran, pa ni bil, je bil dosojen kot proti njim in iz tega so prejeli gol. VAR se ni mogel vključiti, zakaj? Ker v protokolu so samo 4 stvari. Mora biti prekršek za 11 metrovko, mora biti izključitev, mora biti napačna identifikacija, da bi se VAR vključil, ali pa mora biti pač zadeva za rdeči karton, ja. Torej ena od teh 4. Niti ene ni bilo, da bi lahko kot poničili. Samo offside je bil, ki pač ni imel za posledico direktno, da je iz njega padel gol. Padel je na to iz kota in po protokolu je to edino prav in če bi vrnili na offside, bi kršili protokol. Torej, to ne obstaja. Okay. Tukaj, na tej tekmi, pa imamo offside položaj napadalca in zaradi tega offside položaja, torej, imamo dve situacije. Prvo je offside položaj, na to pride do čistega kazenskega udarca. Ta roka je 100% za penalizirati in VAR bi tukaj mogel intervenirati. In zato se VAR vključi. Ok, pogledamo, imamo penal. Zdaj pa gremo gledati, kaj se je pred penalom zgodilo. Je bila kakor kršitev offside. Ja. In zato vrnemo potem, ker smo imeli penal, zdaj pa po protokolu se lahko vrnemo. In apsolutno ni kota, ker smo imeli penal, ki bi mogel biti za Radomlje,
Ampak, ker je pred penalom bil offside, je bila to prva kršitev in kaznujemo prvo kršitev, ne pa večjo. Uh-huh. Je malo jasno? Je, se smo potem večkrat o tem razmišljali danes v redakciji. Torej, tam po protokolu ne moreš poničiti offside, ker tega ni v protokolu. Torej, protokol vara omejuje, da bi potem nekdo bi dobil prvi karton malo prestrogo in bi rekli, ok, vidimo, da je prestrogo, gremo vrniti. Ne, rumenih kartonov ni v protokolu. In ravno tudi offside. Razen, če je iz offside posledica gol, če je iz offside posledica kazenski udarec. Tukaj je ta posledica. Torej, če David Zec ne bi igral z roko, ampak z nogo in bi žoga šla v kot in bi sodnik pokazal, da je to kot, zadeve ne bi pač... Bi Radomlje izvajale kot. Tako, bi izvajale kot. Ker ni bilo nobene kršitve, v katerem bi se po protokolu VAR lahko vključil. Torej, VAR se tu je vključil. Ja, VAR se je tukaj. Nam je bilo VAR je potem rečeno, da se VAR ni vključil. VAR je, seveda je. Ampak to, se je tudi... Tozan je takoj pokazal. Ne? Se je... Ja, pa se s tem je... Ja. Ja, kako ne, če smo imeli dosojen kot, mogli bi imeti, to imamo tudi napako glavnega sodnika, ki je očitno roko pač zaradi svojega položaja, verjamem, da tu ni imel najboljšega kota, bil je relativno blizu, ampak verjetno mu je to bilo skrito in tega ni videl. Na to imamo hudo reakcijo Radomelj, ker imamo en rumeni karton, morda lahko tudi več. Če bi on piskal tukaj kazenski udarec, ne bi bilo te reakcije, ne? Tako da... Piskal bi kazenski udarec, ki bi bil potem... Ki bi bil itak poničen, ker smo imeli prej offside. In to potem bega ljudi. Čak i... Ok, niso niti piskali kazenski in no, se so dali kotani. Offside. Ja, ja. Še kotani. In še kot so nam vzeli, tako da... Ja. Razumem pa, da so zadeve kompleksne in itak... Ni bilo tako enostavno. Sojenje pa na koncu vsi razumejo in vsi vejo, za kaj se gre, samo da je za njegovo ekipo ok. Glavno, da sodniki razumejo. Ne, vsi, ja. Kot sem rekel, jaz sem lih tukaj zato, da tudi malo razložim, pa še to je, verjamem, da je javnosti težko razumeti, ker pač v vsaki zadevi, tudi zato, ko gremo na sodišče, imamo ob sebi odvetnike, da nas oni zastopajo, ker če bi se sami brali, bi verjetno bili vsi krivi. Malo krat se zgodi, da je igranje z roko branilca koristno. David Zeca, ne? Bolj kot z nogo. Ja, ampak v tem primeru so samo kot zgubili Radomlje. Tako, ne? Dobro, ampak ker, tisti kot je... Ker penala niti ne bi moglo biti, ja, ja. Ker je bil prej offside. Ok, se pravi, zaradi tega je zadeva šla na drugo stran oziroma v izvajanje. Damir, hvala lepa. Hvala lepa. Prosim. In zdaj bo z nami še enkrat nocoj, tudi Jaka Kozmelj. Spet si, Jaka, tule. Kaj prinašaš tokrat? Kakšne dobrote? Ja, ostali nogomet, tako imenovani, oziroma danes so v fokusu predvsem druga liga. Dobili bomo seveda tudi posnetke z tekme, ki je bila z številnih zornih kotov najbolj zanimiva. Anketa je pa tudi pripravljena. Absolutno, absolutno. Aha, ne bi si drznil priti brez ankete, ker potem bi bil ti jezen, ker vem, da imaš rad to rubriko. Čeprav še nimaš Instagrama, to ti bomo morali zdaj počasi urediti. Torej Nafta Primorje, tekma, ki je bila torej zanimiva predvsem v luči boja za vrh prvenstvene lestvice. Lun Bončina in pa Oštrek sta bila strelca za zmago Nafte, kar pomeni, da so nogometaši iz Lendave še utrdili svoje vodstvo na prvenstveni lestvici. Tole sta torej oba gola, sploh tale drugi, tudi sami lahko vidite, je res fantastičen, res lep način za potrditev zmage. Ja, imamo pa torej situacijo na lestvici, ki je zdaj malce bolj jasna ali pa zapletena, kakor vzamemo. Rezultati tega kroga namreč takšni, da so Beltinci samo remizirali proti ekipi Bil, nič proti nič je bilo, tako da se torej situacija na lestvici z tega vidika malce zapleta ali pa razpleta. 4 točke so zdaj razlike na vrhu. Tule imamo še nekatere, torej ne nekatere, ampak vse rezultate tega 21. kroga. Velja izpostaviti tudi zmago Gorice v slovenskih Konjicah proti Dravini. Z 1-0 tudi Gorica je seveda zelo blizu vrha. Ja, Mihova Sežana pa je v tem krogu izgubila proti velenjskemu Rudarju. Tako da je danes Miha malce slabše volje, ampak verjamem, da bo naslednji teden drugače. Če gremo še na lestvico, tisto, o čemer sem torej nekako govoril v zadnjih
minutah, trenutkih. Na vrhu je Nafta, ki ima 4 točke prednosti pred Beltinci, potem pa Primorje in Gorica še vedno v tem boju. Tudi Triglav je zdaj že kar blizu. Ja, res bo napeto, torej, kar se tiče uvrstitev v prvo ligo Telemach, tabor Sežana je na dnu s 13 točkami, Toni Lumbončina pa 14 goli, najboljši strelec lige. To je torej dogajanje med drugoligaši, mi pa gremo še kar se tiče tega ostalega nogometa, seveda k mladincem. Tako, tudi tam... rezime druge lige, tabor bo zmagal v naslednjem krogu, si je rekel. Ja, ne vem, rekel sem, da bo zagotovo še Miha v nadaljevanju sezone vesel. Zdaj. Ne, rekel si, da bo v naslednjem krogu drugače. Bomo zavrtili. A ja, da bo v naslednjem krogu drugače. Dokler nista Če bo, opozila. Potem sem resno sredamo, sem pa k moje napovedi, vemo, da se bo. Dokler nista opazila, da ima najboljši strelec več pik kot... Več golov kot... Več golov kot, kot točke je v redu, ampak to vam nisem povedal. Ja. Eon, naši mladinci oziroma Eon Next Gen Liga tudi tu res... Zanimivo in boj za naslov mladinskega prvaka v tej prenovljeni ligi bo zelo vroč. V tem krogu moramo seveda izpostaviti tekmo Murski Soboti. Mura Brinje Grosuplje 1-2. Sobočani malce izgubljajo zalet, ko so bili tudi jesenski prvaki. Zdaj pa uhajata večna tekmeca Maribor in Olimpija. Olimpija je 4-0 premagala v Velenju Rudar, Maribor pa v Ljubljani Ilirijo. Tako da še naprej nizata odlične rezultate in tudi lestvica, kot bomo kmalo videli, zdaj kaže na to, da sta absolutno glavna favorita za naslov. Zdaj torej naša večna rivala Olimpija prva, Maribor drugi, Brinje in Mura zdaj nekako napadata iz druge vrste. Tudi Celjani pa v tem delu sezone nizajo res odlične rezultate in so trenutno že na 5. mestu, na dnu pa za zdaj izenačeni pravzaprav Krka, Ilirija in Nafta. Jaka Domjan, ki je imel sicer oziroma ima nekaj... Dal enako število golov kot zadnje tri ekipe. Ja. Zdaj ste pozorni na to. 18 golov, 18 točk, tako da zanimivo bo tudi z našimi prenosi seveda na Sportklubu do konca sezone. Tale mladinska liga bo res zanimiva, ni pa več mladinskega derbija na sporedu. Oba sta bila že odigrana, kar je na nek način torej škoda, recimo kakšen derbi tam proti koncu, ki bi odločal, ampak dobro, bomo pa takole nadaljavo reševali. Ok, tole imamo še en intervju. Ja, pa ga kar napovej. No, pa ga kar poglejmo. No. Eon Next Gen Liga se kaže za zadetek v polno. To potrjujejo tudi igralci sami, ki uživajo v igranju napetih tekem, ki so zaradi televizijskih prenosov v tej sezoni veliko bolj izpostavljene. Tokrat smo v Mariboru obiskali Marka Krambergerja, ki so ga vse novosti zaenkrat navdušile. Meni se zdi ta ideja o Eon Next Gen Ligi dobrodošla. Ker vseeno lažje napredujemo, če igramo za starejšimi. Tudi medijsko je bolj pač smo bolj pozorni na nas. Pač vidi se tudi razlika od lani, mislim, da je liga bolj izenačena, da lahko vsakega premaga, bolje profesionalno vse skupaj. Na sezoni tudi ne rabiš biti 3-4 ure pred tekmo, tako je bilo prejšnja leta, ko so mladinci čakali, da se prvo odigrala kadetska tekma. Tako da mislim, da je to res dobrodošlo. Kot produkt Maribora povsem pričakovano čuti izjemno željo po tem, da nekoč zaigra za člansko ekipo vijoličastih. Tudi zato še bolj podrobno spremlja prvo ligo Telemach. Jaz bi rekel, da seveda spremljamo to ligo. Meni osebno kot otroku Maribora je motiv pa cilj enkrat, da zaigram na članski tekmi. Mark je v spomladanskem delu sezone v Eon Next Gen Ligi stalnica v prvi postavi Maribora, ki je črpa navdih za svoje obrambne akcije, kdo je njegov idol. Na moji poziciji bi rekel, da zdaj v tem obdobju, da je Van Dijk najmočnejši, najboljši. In v preteklosti pa sem navijač Barcelone, tak da sta mi bila Puyol, Piqué res nek vzor. V članskem nogometu še čaka na uradni debi, je pa v prvi ekipi vijoličastih že zaigral in sicer na pripravljalni tekmi po koncu lanske sezone. Kako se spominja obračuna v Zaboku, ko mu je priložnost ponudil nekdani trener Maribora in zdajšnji trener Celja Damir Krznar. Sem hvaležen za to izkušnjo. Bilo je po koncu sezone kot neka nagrada tudi na vse zadnje za dobro sezono. In pa seveda so to odlični občutki, ko zaigraš za največji klub v Sloveniji. Ne glede na to, da je prijateljska tekma. Trdo delo, dobre in konstantne igre ter morda nekaj sreče, pa bo Mark v bližnji prihodnosti vpisal tudi uradni nastop za člansko ekipo in s tem izpolnil svoje sanje. Na poti do tja pa mu bodo izkušnje iz Eon Next Gen Lige vsekakor prišle še kako prav.
Ja, vsem pridejo te izkušnje še kako prave. Mislim, da se bo prava vloga Action lige poznala iz leta v leto vse bolj. Ja, morda še tale detaljno. Marcel Lorber je ta konec tedna igral tako za mladince v ligi Eon Action in potem tudi za člane proti Kopru. Tako da ta prehod res očitno funkcionira. Ok, Jaka, finiširamo. Ja, za konec pa še naša Instagram anketa za naša gosta Luko in Ažbeta. Najprej bomo malce namočili Luko. Luka, upam, da ne boste preveč jezni na mene. Malce sem se pošalil z vami in resničnostnimi šovi, ki so zelo popularni. Tudi naš nogometni prijatelj Mitja Viler jih naravnost obožuje. Mislim, da gleda vse naštete in še kakšnega zraven. Kam bi nekako dali Luko, takole na prvo žogo, če bi morali izbrati resničnostni šov? Sanski moški je očitno zmagal. Torej so punce bolj. Ja, moram potem pogledati, bo vas Luka v zadju pogledala, bo bom tudi dal malce v pogled. Luka, pa boste povedali, če ste zadovoljni z rezultati. Tudi kot uspešnega kmetovalca vas očitno vidijo, kmetija tudi zelo popularna, vemo. Masterchef, to za kuhanje boste sami povedali, kako ste sposobni survivor, pa tudi v neki džungli preživeti, kam bi se prijavili, recimo? Definitivno na sanskega moškega, ne. Tukaj so gledalci oziroma kdolkoli je glasoval zelo, spalil, te ja sigurno ne bi šel. Iskreno gledam Masterchefa, to je edini resničnostni šov, ki ga spremljam. Rad si tudi, kdaj, kaj sam skuham doma, ne bom rekel, da sem zelo dober kuhar, ampak nekaj znam skupaj spraviti. V Survivor, pa to bi še šlo, mislim čez, to, da smo neki športniki v nekem fizičnem dobrem stanju. Kmetija pa, ja, ne vem, mislim, da bi šlo čez. Imamo Alen Ploj, ki se nekoč preganjal po slovenskih nogometnih zelenicah, mislim, da je ali v kmetiji, to pa zdaj ne vem čisto točno, ali veliko je tega, v glavnem. So tudi nogometaši, ki so torej potem v resničnostnih šovih, bomo videli. Luka, za vas ne verjamem, da boste, ampak pustimo se presenetiti. V glavnem naši gledalci in gledalke mislijo, da sodi v absolutno šov Sanski moški. Tako. Luki bomo pa rekli, zarečenega kruha se največ poje in počekajmo še kakšno desetletje. Bomo videli. Morda pa smo komu dali kakšno idejo. Ja, Ažbe, vas smo tudi malce namočili, seveda drugače pač ne gre v naši vdaji. Katero pesem najraje sliši Ažbe na stadionu? Naprej Viole, ta je zmagala. Heja, heja, enka Maribor, tudi kar lepi glasovi. Brizgalna brizga, niso tako zelo nadušeni. Zato pa marsikdo misli, da radi Ažbe slišite Olimpija, naj od neba do neba. Tu pa bom kar vam prepustil komentar, tudi tale zeleni kviz ni na ključje, ampak jo vam prepuščam. Ja, naprej Viole, jaz rekel, ne. Pa tudi brizgalna brizga ni slabo. Kaj pa tisti zadnji? Ne, to bo ne, mislim, da je očitno, da ne. Ja. Mislim, mač bi igral v Ljubljani, ampak ne za Olimpijo. Ja, absolutno. To je tisti klub, ki vaju veže v karijere. Nista bila svojih igralcev, ker nista po letih tako blizu, ampak veste, ne, da sta igrala za isti klub. Oziroma, da sta bila člana istega kluba. Interblok? Aha, ja. Prej je bil drugač. Prej je bil drugač. Bila ali Interblok vaju veže, ne. Zdaj, ko smo omenjali leta Ažbe, vse najboljše, dobro, dva tedna gor ali dobro. Hvala. Se je pa zgodilo to na predvečer tiste poškodbe, ne? Ni bilo najbolje enostavno praznovati rojstni dan z presekanim kolenom. Z nogo v zraku. Ja. Sem bil bolj pasiven. Luka, do konca sezone še v Kopru, kaj pa potem? Ja, bomo videli. Treba je sezon odpela do konca. In Luka vas, ne Luka, Miha vas vidi v Olimpiji. Ja, dobro, to. Mislim, da se je težko zgodil. Ampak bomo videli. Pustimo se prepustiti tekmam in vsem. Meni je važno iskreno zdaj, da s Koprom dosežemo čim boljše rezultate, se uvrstimo v Evropo in tudi dobro končamo sezono. Bistveno boljše, kot smo jo začeli ta drugi del. Luka, jaz ne slišim v vaših besedah nič povezanega Štajersko, ne? Kaj tistih 10 let je šlo kar mimo? Ne, ne, se še znam nekaj, ampak sem se navadil tukaj v Ljubljani, sem preživel drug del svojega življenja, ampak... Kakšen pa je bil tisti prehod?
ko pride Mariborčan v Ljubljano. Ja, na začetku je bil straha. Zanimiv. To zaradi straha. Ne, na začetku je bil zanimiv, predvsem v šoli in tako, malo zbadanja, normalno Maribor Olimpija, rivalstvo, ampak... Kakšen nadimek ste takrat imeli v šoli? Mariborčan, Štajerc. Ja, Štajerc so me doskrat klicali, zajbali, tako rekoč, ampak nisem me to nikoli nekaj dotaknil, se kar hiter navadil. Ažbe, vijoličasti bojevnik, ne? Mimo tega ne moremo, kar ste bili nazadnje v studiju in zdaj se je vmes zgodilo to. To je v Mariboru posebna čast, ne? Ja, res je. Sem zelo vesel, da sem dobil glasove od gledalcev in vseh, ki podpirajo klub. Ogromno mi pomeni ta nagrada. Tako da ja, malce sem bil presenečen, res da so mi že prej pravili, da bom jaz, ampak se vete, nisem verjel do konca. Tako da ja, sem zelo vesel, da sem dobil to nagrado. Drugače sem pa verjetno na robe izgovoril, ne? Vijoličasti bojevnik. Vijolični bojevnik. Vijolični bojevnik, ja. Super. Pare prihodnega tedna bomo spustili, ker so na vrsti reprezentančne tekme, ki smo jih tudi že večkrat danes omenili. In pa bomo, tudi ta teden se bomo še družili. Ja, ta teden še igrajo v Koprčani z Muro, tako da dogajanje ne bo zmanjkalo. Hvala lepa obema za druženje. Hvala lepa. Hvala vama. Hvala vama. Super družba. Ja, enako. Dejan, mimo grede, najprej, ko smo govorili o prestopu Luke, prestopni roki niso prav zaključeni, vse posod, ne obstaja, tudi tržišča, ki so še odprta in na Ohom je prišlo, da se... Meni so rekli, da sem menedžer od Žana Karničnika. Ne, sej ne govorim zdaj za Luko, ne, Luko bomo tu izuzeli, da ne bo kaj narobe, ampak prišlo nam je na Ohom, da se iz Slovenske lige vendarle obeta še en, morda celo milijonski prestop. Ne vem, bom, ne bom. Bom prepustil to komu drugemu, da bo morda, ko bo zadeve dodatno preverjal in ko se bo morda kaj zgodilo, okay. Da ne bomo zadeve začarali, že sedaj mi, ne, ko se bo kaj zgodilo, ne še. Bodo fantje, bodo kolegi tudi zapisali na naši spletni strani, morda že jutri. Jutri jaka popoldan, ne bi bomo tako skrivnost. Jaka ne ve neč. Hvala lepa še enkrat vsem za druženje. Kot rečeno, četrtek ob 18.15 reprezentančni termin Malta-Slovenija. Z nama bo Slaviša Stojanović. Že v sredo tako ali tako v 19, pa potem v 21, v ponedeljek pod Prečko in pa v torek še tekma Slovenija-Portugalska. Vele spektakel. Vse skupaj na Sport klubu, kot tudi samo Evropsko prvenstvo, ki nas čaka sredine junija naprej. Ni da ni. In tudi oddaja pod Prečko bo. Se vidimo kmalu v oddaji pod Prečko. Lahko noč.